Dobrodošli v novi epizodi. To je tudi v bistvu zadnja epizoda te sezone, se pravi 10. epizoda. Danes imam zraven sebe mojega partnerja, pa očeta mojih otrok, Mateja. In za danes tudi v resnici nimam nobene skripte za podcast, ker v resnici nama je izpisalo življenje in bova danes povedala najino zgodbo. Veliko ljudi naj velikokrat vpraša v resnici, kako je imeti dvakrat dvojčke, kako je iti z vse te izzive in se mi je zdelo nekako primerno, da pa če kdo to pove, da mi da skupaj poveva, ne? Ja, to je res. Zdaj smo že. Tudi živijo. Že začenjamo. Make-up artisti, v redu. Vse v redu. Štima. Pripravljeni smo. Čino? Ja, v bistvu. Danes si ja. Danes so na easy, ali kaj? Danes so na easy, čino. Malinov sok drugače. Ja, v bistvu naj se res vsi sprašujejo, daj vidva sta zdaj, imata dvakrat dvojčke, dajte povedati, kako je, kaj se dogaja, kako to zgleda. Kako zgleda dan, to je fulkrat. Zdaj sva rekla, da dajva zdaj to povedati. Daj povedati, če kdo pove, poveva mi dva. In bo pa sem rekla, le zdaj pa posluš. Podcast imaš gor, da ne razlagam dvakrat, imaš gor in je cela v bistvu najina zgodba. Tako da danes smo tudi tukaj, a ne? To je bil eden izmed najinih prvih zmenkov, če rečem, tako se je kar vse začel. Damjana pa Bojan sta bila ful prijazna, Jurman, da nama odstopita tale prostor, da danes lahko to posnameva. In tukaj se je tudi začel. Tudi takrat sva bila tukaj. Ja. Preden se je vse zares začel, sem bila tukaj. In sva šla, no v bistvu spoznala sva se, da poveva, kje sva se spoznala. Spoznala sva se v reševalni službi Pacient v Ljubljani, kjer v bistvu na začetku nisva nekaj funkcionirala. Se mi zdi, da niso se tako jedla. Se mi zdi, da pes pa mačka so bila na začetku, kot sodelavca. Je bilo kar. Pol pa Jano, pa se pa kar začel ta spoznavanje, pa pol nekak si pa kar pisanje. Večkrat si mi kaj napisal. Mogel sem jaz ukrepati itak, do drug. Tako da ja, in pa sva začela v bistvu zmenki, počas, gor, dol. In kar naenkrat sva v bistvu ugotovila, da so vse stvari tako nerealno klapajo skupaj, da mislim, prvo ne bilo že malo scary vse skup. Na začetku tako. Kako poznava se en mesec in v bistvu vse stvari počneva isto, jeva rada isto, gledava isto, razmišljava isto. Pa škoda je bilo kar res kar malo čudene, kada se poznava že ne vem koliko časa. Ja, in pol v bistvu so šla na ta mal večji zmenk, bi rekel, so šla na morje, Portorož, kjer so imela prek tega Select Boxa rezerviran apartmane v Portorožu. No in pol sva se imela tako dobro, da sva rekla, greva naprej, v bistvu sem imela sem za eno noč, ne? Ja, tako nekaj. Ja, greva še naprej in sva šla pol še malo do Krka, pa sva pol kar en teden tam ostala. In tam sva v bistvu naredila prve dvojčke, ne? Kako veš, daj si naredil, kako pa veš? Ja, veš. Veš, daj si jih naredil, ne? Ja, veš. Definitivno veš. Tako da ja, bili so na morju, na Krku narejeni. Ja. Prvi, ja. In tako, ja. Sva zvedela, da si noseča. V bistvu to je bilo kar dosti hitro, ne, mi do pol leta. Vsak pravi, kako po pol leta, ne, pač eni so skupaj po par let. Ja, nekako, to je bilo pač na mene. Če vidiš, če čutiš, da si za skup. Ja. No in sva rekla, itak, oba sva si želela, oba sva imela želje imeti otroke. Ja. Oba mlada. Jaz sem bil malo, sem malo starejši od tebe, ampak 7 let. Vseeno sva imela iste želje. Ja, iste želje. Življenjske, bi rekel, ne. Tako da ja, no in pol sva v bistvu si izvedela, da si noseča. Crazy. Ok, v redu. Prvič. Ja. Ja, presenečenje totalno. Mislim, nisem si sploh mislila, kao vsak te vpraša, a imate v standard vprašanje, a imate v familiji. Ja. Dvojčke? Ja, ali pa če imamo, ne. Ja, kaj je zdaj? Dvojčke imamo, zdaj ali ima kdo v familiji ali nima, ali ima cela žlahta nazaj, pač ja, vse, imamo jih, ne, bomo jih imeli, ne. Ja.
Tako da ja, je bil kar v bistvu šok, ne, in za vse, in za naju. Presenečenje je bilo totalno, Ko nisva bo midva pričakovala. zdaj to, ajde. Ampak ja, itak sva midva taka, da vsako stvar sva speljala, sledila ta nosečnost. V bistvu sva bila midva skupaj samo pol leta unga lajfa najnega, kakor sva ga v bistvu imela. Ja. V bistvu pol. Pol leta, ja, pol leta. Ja, no in No, pol, pa ko si pa- bila itak ti noseča, itak nisi smela ne piti, paziti malo tudi na prehrano, pa da so zdaj valjda otroci. Ja, Moš valjda. ti paziti, nisva več hodila žurat nikamor, tudi če so šla kam na kakšen rojstni dan, ti nisi pila. Je drugačen. Jaz sem ga še zate pol toliko več. Ja. Ampak ja, ne, ni bilo več tistega, a veš, Ja. Sproščenosti pač. gasilska veselica, da imamo vsega ne. Ni bilo več tega, ne. Sicer je bilo mar, da sem ena, ne. Ja. Do tistega cajta, Pa je ampak to ja. bila ena. Ja, če je bila To je sploh. še za nadoknaditi. Tako da ja, no. In pol si začela rasti, ti. Ja, Fizično. Korurank rast. In tako da ja, no, pa Ja, pa no. so se rodili. Pa so se pa rodili, Sicer na- rodili. Fun fact, a ne, da so se rodili na, v bistvu, na tisti datum, ki si ti mene vprašal, če bom tvoja punca, a ne, na 28.1. Tako je, na najno obletnico so punce se pa rodile rodile. prve dve, Mija pa Zoja. Ja? Pa to je bilo v policijski uri še takrat, Crazy. najhujšim COVID cajtom. Ja, kaj je, lih COVID je bil? Ja, bilo je kar pestro, un večer je lih Nec prišel k nama, smo nekaj se še zafrkavali. Nec, moj brat, ne. Ja, Tako, Nec, ja. tvoj brat. Ali da, Nec vira, ko si. Vse punce. Ja, vse punce ne izvirati. In takrat je bil lih on pri nama in polja, pa so šla, srednjo noči sva šla, Jaz sem tebe pelil, ja, en dan prej. pa ful je bilo Mislim, da mrtvo. bo ful je en bilo dan prej. Ja. mrtvo. No, pa naslednji dan si ti v bistvu Sem pa- meni rekla, da bo napovedan porod ob 7 zjutraj. Tako, je bilo Ma rečeno, tako, ja. nekaj takega. Ni bilo tako, ja, ne, v bistvu bili so popadki, vedeli smo pa, da bo carski res, ker je bila Mija na ritko, ne. In je bil tako predviden, pa samo koliko časa bo še zadržali, glede na to, da so bili rojeni v 34. tednu, da se pljučka normalno razvijajo in tako, ampak pol v bistvu nismo mogli več toliko čakati, zato je bilo tako na hiter, ker so se pol ful začeli že popadki in odpirati in vse in v bistvu smo mogli kar hiter narediti ta carski, ja, in to je bilo naslednji dan ob 11. zvečer, da si ti mogel prijeti nazaj. Tako je, no, v bistvu meni je bilo rečeno, da jaz pridem ob 7 zjutraj, naslednji dan. Ja, čez In 20. sem jaz pač šel domov in vse v izi, lepo se zorganiziram, jutri zjutraj ob 7 bom tam. Ja. Ona bo rodila, aha, že ok, rodila bo, hiter kolege poklical, žurko narediti, itak, Itak. vse zorganizirati. In polja, glih spat sem se odpravil, Ja, lih tako 11 je bila. da grem spat in ti si mene klicala, sapanična. Ej, prid hiter, Ker je jaz sem bila že na tako mizi, mene že panika. noter pele. Ja, pač scary je bilo, a ne, mislim, halo, kada veš, kaj te čaka in pa sem tako prid hit. No in pa sem jaz, ne vem, gate dal vse v eno hlačnico v bistvu. Nase sem dal majico, ki je bila za uprat. Glavno vse narobe, ne, ker sem to Ej. hitone. Sosedom v avto, to je debelo, koliko je bilo ledu gor na šipi. Ful je pa imel takrat, ful. Vozil ven iz čez okno gledal. Ja, nisem mogel je pač otajati šipe, ker je bilo toliko mrzlo takrat, to je bilo po mojem, mislim, da je bilo takrat -10. Ful pa je ful je bilo mrzlo, vlage. ja. In je bilo na šipi ene takole debel centi ledu in sploh z unim strgalom, tudi nisem mogel takrat. Dobro, to ti nisi videla, kakšne projekte sem imel, ampak ja. Šipo dol in sem dejansko, po moje, 5 km imel glavo ven, -10. Pač ja, si znate predstavljati, kako je najbrž bilo, ne? Ja. Ok, v redu, Zanimivo. priletim tja. Varnostnik. In tam je bil, ja, tam je bil, jaz pripeljem tja in je bil varnostnik. Tako da nam pozabil. In sem rekel, Tebi se dej, pač mudira, ne? hiter, pač moja bo rodila, dej, jaz moram biti gor, ona je že na mizi me klicala. Ja, ne, kar v izi, sem rekel, ne, v izi, dej, hiter, ne. In prav on meni, dej pet sama. Mene je bil že tako nekaj čuda, nekaj vona, veš. Pa maske smo imeli, ne, maske smo imeli takrat itak strogo maske. Že čez masko, ne, jaz neki voham, tako ok. In on meni tam, model je imel narezano ene 3 kolobarje čebule, takole na debel. In on pravi meni, da je boš malo čebule. Ob polnoči, če bo Jaz pa malo. živčen na fertik, on meni pa čebulo reže, da je boš malo čebule. Ja, ne, hvala. Mora pač, da ne, ti meni pusti to čebulo, kle, da je meni, gor, ne, dobro, da so le maske takrat. Veš, Ker po dobro. moje,
bi jaz sam spelo gor, ker je dole bilo kar. Sicer prijazen, varnostnik, ampak ja. Ja. Tako da, pa sem šel gor, itak. Nisi vzel malce. Ne, nisem vzel malce, sem rekel, da bom pa za domov vzel, da mi ne za sabo zavije. Sem je pa itak vse pojedel. Ja, itak. Tako da, super, morda že prej klobaso zraven, ampak je zmanjkalo, pa sem še temu ostal. Ja, mogoče. Tako da, ja, no, in pa sem letel gor in pa si bil že ti tam, sem me pelal do tebe. Ja, tam so ti CTG delali, kva so ti že. Kaj so že? Ja, nekaj je bilo, ja. Mislim, da ja. Ja, čakali smo, da gremo operacijsko. In pa si šla noter, ja, in pa sem jaz, v bistvu tam so me dali sedeti, zdaj pa počakaj, čiči pa čakaj. Živčane, itak, kva, dej, da bo vse v redu, valjda, dvojčki so. Ja, itak. A bo šlo, ali da se na ok, valjda oba sva iz zdravstva, veva, kakšne so lahko zapleti. Itak pomisliš tudi na negativne stvari v tistem trenutku. Valjda misliš pozitivno, ampak vse ne pa v zadnje. Vsem pa veš, kaj se lahko zgodi, a ne? Ja, in pol je, dejansko sem čakal, ja, kdaj bo prvi za joko, ne, in jaz ko slišim, pa joka neki otroc, pa itak več je bilo porodu. In pol tako slišim prvi jok in sem prav rekel, ej, to je ziher ena, vedela sva, da bojo dve punčke, ne. Pa imena so jim dala? Pa imena že, ja. Tako da ja, prva zajoka in tako, ki počakam in tako čez minuto še enkrat en zajokam. Sem rekel, ja, to so po moje naši. Sem rekel, ja, vsi so zajokali, ampak nisem bil pa ziher, ne. No in pol je ta, pol jaz čakam, koliko sem še čakal, pol ene pol ure ziher je. In pol pride sestra, pa ta kirurg, ki je bil zraven. In ona, joj, evo, pa smo, in ona se začne slačiti in jaz tam živčen, čist mokr člen. Kaj je, dej povejte meni, je v redu, ali kje, so naši, so kje, Neža Kul, ali vse v redu z njimi, ne. In pa ona, ja, no, če veš to, oni si tako navajeni, Ja, to je vsak dan prvi. easy, lej, počak, da se slečem, da jaz to se zrihtam, razkužam, ti bom povedala. No in jaz kao, ja, so v redu. Ja, super, so zdrave punce, pove pol kilaže, 1900, ne, 1800, 1900 Zoja? pa 1820 Mija, ne. Ja, Mija bila prva. Redek fotor, po moje, ko sem si to zapomnil. Kar redek, po moje. Kaj so še bile mere? Mere so bile, dolžina bila pa 43, ta bila nekaj tale. Ne, po moje druge mere, ne sem kdaj so bile točno rejene, to so ful vedela. Malo čez polnoč, 8 čez polnoč, pa 9 čez polnoč, nekaj tazga. Glavnem, ja, in mene to itak ni nad zanimalo, mene sem zanimala, dihajo vsi, so vsi v redu, vse štima, ja, itak sem še tja. Ja, to je tako najbolj tak poseben trenutek, pač carski res ok, se pravi, ne rodiš sam, jaz sem prosila za to, da mi dajo spinalno, se pravi, da sem budna med tem, ne, da me ne uspavajo. In pol, ko čakaš, a ne, oh my god, itak ne čutiš nič, a ne, od bokov dol v bistvu. No, še čutiš in si tako, ok, ne moreš se premikati, panika. In se spomnim, bila je ful ena lušna anesteziologinja in jaz dam tako roko, a ne, in tam, ko ti dajo še en kanal, so mi nekaj naštimali. In pol, ona tako, ste kaj živčni, pa tako nesko, ne, in tako, evo, no, so že začela, ne, ti povejo, kdaj te prerežejo dejansko in tako. Bilo tako fak in ona je točno videla, koliko mi je utrip pač narastel, čeprav jaz tega nisem čutila, ker itak si na vsem možnem takrat. In pol jih čakaš, ne, in pol čakaš, daj bo priti za jok, kdaj boš videl, kaj tam čez to zaveso. Ja, ker ti dajo tako zaveso in ti nič ne vidiš, a ne. In čakaš, daj bo zdaj kdo za jok in pol ti tako dajo in slišiš v jok in pol ti ga dajo tukaj zraven, tako 1000 emocij dobesedno v tistem trenutku, ampak tako so, ko ti dajo tukaj na lice, tako kaj ne oblački, puhasti, veš, kako so luškani, ko dišijo, oni dajenčki, res, prav, oh my god, najbolj poseben trenutek, res, se mi zdi, da je to prav tako vekovečen. Ja, ne, itak, vedno so ti prvi občutki, sploh, ko imaš otroke, so vedno prvi najboljši. Ja, in s tem, da takrat ti še ni... Mislim, vsi so super, ampak prvi je pa res posod, ne. Mislim, ja, to je... Prvi, tret gor, dol, se vemo vse, kaj mislimo. Prvi feeling. Ja. In pa si ti čakal tam zunaj? Če pa sem šel jaz pogledat na hitro. Na intenzivo? Ja, ker takrat je bilo ful strogo, sploh s temi ukrepi. Takrat je bilo res tako na intenzivo, ko so bile nežne. Glavni epicenter tega covida je bil takrat in je bilo to noro. In res in razkuževanje, preoblačenje se spomnim. Boh ne dej na hitro noter, prav minutažo so mi dali, koliko hitro moram iti. Sem toliko, da sem šel tja, poslikal se.
In ja, itak pa hiter gas, tebe še polupčkat, ne, itak jaz sem že videl druge stvari v glavi, ne gremo hiter to itak, posloviti. žurka je, idemo. valjda, gas domov hiter, hladilnik takoj, viski. Ob 4 zjutraj. Ja, sicer sem si ga malo več, kot je predpisano točno, ampak dobro, ajde. Dobro, ajde. Za 2 moraš nazdraviti malo Pa več, je ne, itak. če sta 2. Vsaj 2. Ja, itak. No, pa še s tastom pa s taščo, pa sem pa šel, mislim, da spat, to bo ura 4 zjutraj. Ja, ker proti No, pa zjutraj sem itak že začel turnejo, Valjda. kolegi, klicati gor dol. Pa ja, v mejah normalen, seveda. A tako meni najhujš, res Ja, nisem. te je bilo pa res težko, to se pa spomnim, ko smo dosti klicali, jaz pa glih tam, žurka do jaja. Meni je bilo tako ful težko, mislim, Ti res. pa da ne, sem- dej prid, pa nisem sploh mogel priti prvič, Ja, ne, ker je omejen bilo, je so bil bili ti ukrepi tukaj. Ful je bilo omejeno. Tako da ja, no, ti si imel v bistvu tudi kar stisko. Mislim, ful je bilo težko, a ne tako rodiš, ok, otroci, ok, zdaj je ta vsa odgovornost dejansko na meni. Jaz sem po carskem, ne morem se premikati normalno, boli me vse, sploh nisi tako out of space experience, res tako. Kaj se sploh zdaj dogaja, a ne? Mislim, zdaj sem jaz odgovorna za to, otroci so na intenzivi, jaz sem na svoji intenzivi. Tako, V bistvu ja, nedonošeni so bili, ne, tako da ja, to je, nedonošene sta bile, v 34. tednu rojene, vse ok, razen da so imele težave s hranjenjem. Dobro, niso hoteli jesti. Pa mi je imela pol malo refluksa, ne, kako je že bilo. Dobro, ok, minimalno res. Ampak tako, a ne, to, ko pride ta val tega, da je to zdaj ta odgovornost dejansko na tebi. In to šele po moje, lahko ti 10 knjig, kaj pa 100 prebereš prej. Ampak, ko te zadane Ja, ta ni, ne, to odgovornost, itak. a ne, a veš. To je Ne, vse, ne, saj ti si tudi kaj gledala te knjige, še preden si Ja, rodila, ja. pa brala, pa kako je, pa kaj je, Ja. pa kaj moram kupiti, pa kako bi to, pa kje bo previjalna, pa kam bo v to dala, pa ne vem, kva še To je vse. tako Ko minimalno. prideš domov, je rastor totalen. Ja, itak. In niti važno, veze. kje je, kaj, ampak dobro, ajde, saj neka organizacija mora biti, Ne, itak. saj približna, ne. Jaz sam hočem reči, samo to hočem dokončati, da pač nima veze, a ne, da pač res, a ne, mamica bi mogla biti takrat tu na središče pozornosti iz vseh smeri, da ti tako pomagajo psihično. Sej, jaz ful verjamem, da veliko gre čez to lahko, a ne, mislim, si pripravljen, sej si pripravljen na to. Ker pa dejansko je to tukaj, je pa tako neke druga čustva, ne, neke druge stvari se zbudijo, ker sploh nisi vedel, da jih imaš, ker sploh nisi vedel, da pridejo in je tako. Pač meni je to predstavljalo stisko, a ne, in mi je predstavljalo nek tesnobo, s tem sem se ukvarjala tako itak, veš, a ne, tako ful časa po porodu, nekih 8 mesecev, da sem šla pol k prvi psihologinji, da si sploh predelil te občutke, zakaj se ti to dogaja, a ne. Ampak ja, je bil tako journey, a ne. Ne, Že ja, v porodnišnici sigurno. se je pa tako začelo, ne. Ne, Tako da ja, no, pa smo v bistvu, Ja, sem hodil na obiske, koliko smo bili, 14 dni. ste bili noter, ne. Ja, itak pa prišel dan D, ko smo šli domov, itak doma vse poštimati. Ja, itak. Vse pomiti, Vsi doma čakati, gor dol, prihodi domov, Ja. vse po PS-u, da bo vse tako, kot mora biti. Itak. Ja, za prvi dan ne Vse, bojo pač v nulo. take oblekce, unotred gor dol, ne, dej da nauke umazan, dej boh ne dej. Ne. Tako da ja, no, pa smo domov prišli, doma je tako vse poštima, vse zrihtan, tako kot treba. Vsi so bili prvič tako ful veseli, kumi so čakali, res tako kumi so čakali, da se te otroci Ja, ne, rodijo. valjda ne, pa so Tako se se- tudi vsi sprašvali, dej kako je, ali jih bomo ločili ali ne. Ja, dvojajčne kakšni sta, ne. bojo, ne. Ampak a veš, da jaz dejansko v prvi nosečnosti, dokler se one dve nista rodila, jaz sploh nisem razmišljala, kakšne boste one dve izgledale. Tako tudi enkrat nisem pomislila, kako boste one dve izgledale. To sem šele pol drugič sem bila tako, kako bi sploh ti otroci izgledali. Prvič pa sploh nisem, niti enkrat nisem pomislila. Ja, jaz sem malo se bal, da res tam kaj meš, ampak itak, polka sva že med nosečnostjo, ko sva zvedela, da bosta dvojajčne. Ja, itak. So Bosta različni različne. velik, sicer čeprav jih zdaj še naši, kakšni tako, prav vse so isti, ne v bistvu Čisto različne. čist drugi, ampak dobro, ajde. Ajde. Tako da ja, no, pa smo v bistvu smo poštartali. Pa se je začel. Pa Ko se je smo začel, prišli v bistvu- domov, se je začel. Ti si črpala, ne, nisi dojila, zato ker so bili nedonošeni, če bi Niso hotel. hoteli. Zdaj rekli so nama, če bi dojila, bi jih mogla vagati vsakeč pred hranjenjem, pa po hranjenju, ne, če se Ja. prav spomnim. Kaj da imam cajt, veš. In ja, v bistvu ti bi dojila vagati pred hranjenjem, mislim, ker se je to začelo, jaz pa rekla, Ja. ok, bova. Ne. Ja, ja.
Pač, ko vidiš pol, da ni, ne? Na 3 ure so jih mogla hraniti. Na 3 ure, zato ker so bile ja nedonošene, da dobijo to, kar pač morajo. Ja, črpanje, tu je pač bil začaran krog. A ja, pa unka se sprašuje, kako je pač, sem jaz to na porodniško sem šel. Ne? Ja, Matej je šel takrat na porodniško, jaz sem delala od doma, prve 3 mesece ne, ker ti tako pripada materin dopust, tako da ja, mi da sem imela tako, da je šel on da je šel on v bistvu na porodniško, jaz sem pa pač delala od doma. Super tudi za mojega delodajalca, da mi je pač to, da se vse to lahko, pa za tvojega, da se vse pač to lahko poklopili, kot se je. Dejansko se je ful dobro poklopili. So nama šli na roke, tudi veliko. Tako da ja, no, jaz sem bil pol na porodniški en let. In ja, pa se je začela. Ta hranjenje na 3 ure, ok, se bo ne. Ok, se boja speleš. Se to ni nič tazgane. Ja. V bistvu je pol črpalko ti, ne vem, koliko si ene parih celo zamenjala teh črpalk, te je to crkval neki. Ja, to je kar nekaj, enkrat je ena črpalka tako sred noči crkala, mislim, fakt ne morem, boli me vse, a lahko se pač. Pa sem imel ročno in pa takoj naslednji dan si šel iskat, una električna, una je bila ful dobra. Ja, tako da to smo tudi veliko probali teh stvari, vse sorte smo kupili. Od cuclov na flašah do flašk. Ja, in flaške so bile tako samo ene najbolj stare, ki mi jih je zrihtala od Fun Fact, od Jureta mami, kaj pa, se pravi Jure Semalc, njegov mami, je zrihtala te flaške in jih je prinesla takrat in sami iz teh so jedle. To ne smemo govoriti, ker te flaške so bile tako naskrivajne. Ok, ja, sorry. Ok, dubili smo te flaške. Ja, dubili smo jih. Prav te kaziharijo po teh. Imela sva pa flaško. Cucli so bili pa še ful stari drugače. Flaške so bile tako, ampak cucli so bili pa... Cucli so bili pa po moje Titovi cajti, ampak so bili najboljši. Uni ful stari, ja. In to je te pa mami zrihtala. Una rumena, prav živa rumena guma je bila gor. Ja, čisto. Prav gumasti tisti, prav včasih, ko so jih imeli. Prav kajoška je bila. Ja, prav kajoška. Ja. In z teh so jedli skozi. Ja, pač kupila so pa flaško, te, une, trete, dude menavala, to se spomnim, da so ful imela problema na začetku. Pa zakaj ne je, a mogli so v bistvu jesti, ker so bili nedonošeni in so mogli pridobivati v bistvu na kilažine. Tako da ja, no in pol je bilo to, pa se pa začela ta črpanje, v bistvu na 3 ure, torej ti si vstala, si šla črpat, jaz sem previl enega, pa sem ga hranil. Pa, ker sem ga nahranil. Pa če mi je uspel, sem prišla iz drugega nahraniti. Si prišla ti drugega, če ne sem je še ta drugega pol, itak previt zmeraj. Ampak si načeloma dobro radi. Ja, itak najprej previt. Ja, najprej je bilo vedno previt. Ja, da ti pa ne bi zato vse v nulo, vse zrihtati, ja. Poštimati ga, pa si ti že meni pripravila. Sem nahranil in pol v bistvu ta prvega, ki si dal spat, si unga hranil pol 1 uro, pa če slučajno ni jedel, si ga celo 1 uro pa pol hranil. Ful je bilo s tem hranjenjem. In pol v bistvu, ko je ta končal s hranjenjem, si ti v bistvu že črpala za naslednjo rundo in jaz sem šel v bistvu kaj za ene 20 minut, pol urce in je bilo v bistvu že 3 ure spet. Tako je bilo 3 ure, sterilizirati, uprati vse flaške, črpalko pripraviti, to je bilo takoj, to se je takoj obrnilo, dobesedno. Sploh ne vem, kako so mi dva v bistvu... V bistvu smo bila koliko 1 let, 24/7, bi rekel, glede na 1 let, ajde nekje 1 let se hranijo. Mogoče še to malo več. Malo več, ja. Se hranijo na teh, ajde dobro, pol leta je bilo res udarno. Je bilo 24/7, dejansko 24/7. To ni bilo spanca pač. Niso spale, jaz se še spomnim, ker je bil ta NBA po noč. Ja, to smo vse gledali. Ker je Dončić začel takrat v NBA-ju, pač jaz sem bil edini, po moje v Sloveniji, ker sem res vse tekme gledal, ker pač sem bil skozi pokončne. Ni bilo vezene. Dejansko res. Mi da niso vedeli, pač aj dan, noč, vse en kaj je, pač mi da so pokončne. In takrat so živela od toastov, tako dobesedno skozi so jedla toaste, ker pač to je bilo najbolj hiter, najbolj, ker se ti je dal noter, si nametel ne vem kaj. Karkoli si pač hotel in si sam pač pojedel in si se vlegel in to je bilo to, kuhna katastrofa. Jaz sem imel po moje 50 kg, sem bil že toliko vase potegnen, ampak... Jaz sem bil isto čist. Tako da ja, no, pol sva nekako začela živeti. Ja, lihuno, po 1 letu, pa 1 let, pa 1 mesec, huno, ajde. Ne, 2 leti je bilo, nikoli nam pozabil. Ni bilo 2 let. Ne, 2 leti je bilo, 2 leti, ko ste bila one 2 let stare. Sam sem bila že noseča, ko ste bila one 2 let stare. A ja, sem res, ja. 1 let pa par mesecev, ko sva da sva jih dala prvič v varstvo, da sva šla nekam sama, čeprav ne vem, kam sva šla sama, ampak ja. Ja, šli smo, takrat smo šli, enkrat smo šli, jaz smo jih dali k nam na Dolenjsko pomerkati. Pa so ful jokale, pa smo šli nazaj.
In to je bil takrat ta prvi cajt, ko smo mi dva lahko šla in so šli še pač moja sestra pa njen mož pa brat, da gremo mi nekaj pojesti večer, pa gremo na pijačo v Ljubljano. Ja. V In je sanjah. bil tako klic od mami, Še preden smo dobili za jesti. ne morem umiriti, mi je toliko joka, da pač pridite dan. Ne. Ja, Ker ona res težko kdaj reče, da pridite, Težko ker reče, res ja. vse poštima, ne, Vse ampak zrihta. ker je pa to rekla, smo pa pač dejansko kaj hrano, ki smo si naročili, ker smo rekli, gremo zdaj res na eno Ja, uro gremo večerjo, mi zdaj smo na pol na večerjo. koncu zavili za sabo v alufolijo in smo šli. piči domov. Ne. ja. Ampak dobro, ajde, to je bilo nekaj tako. Pa to je izkušnja, pač, ko si pa vzameš. Čeprav v trenutek je bilo meni tako full of, kako grozen. Še to, kar smo imeli cajt, mislim, Pač tako mi je bilo grozen, jaz sem imela ful to stisko in zdaj pustiti nekje druge, čeprav vem, da Andreja jih pač to poštima, ne bi si mogla želeti pač boljše tašče, v resnici ona pač vse zrihta, vedno stala zanesem na njo. In pač na mami, ampak pač takrat so bili pri njih, prvs. Ampak vseeno je bilo tako, zdaj sem jih jaz le pustila, tle sem zdaj na večerji, oni se tam jokajo, grozen ti je, mislim, grozen občutek je tako. A ni bil? Ja, bil ne, itak da je bil. Ampak dobro, ajde. Ampak pa sva nekako, ajde, sva zaživela in sva rekla, sva Ne- pol prišla nekje do Ja, posobno. te odločitve, da bi mogoče pa mi zdaj pa še enkrat. Ja. Pa so bila tako. Tako, ajde, daj 3, ti si v bistvu rekla, da bi rada imela 4, jaz sem rekel, da si želim 3. Ja. In sva rekla, ajde, dajva zdaj še enega. Če bova zdaj, Bova ko zdaj, so še tako je. tako majhni, da bojo oni skupaj, pa da pač imamo te plenice, pa vse to hranjenje, pa to od Tako je, da enkrat. to in pol- poteramo in ja. te igrače pol damo stran in Tako se je. ukvarjamo pa z njimi. No, in pol, mi dva še enkrat. In pol, ja, gremo Se na imamo pregled. rada, ne, zvečer, ne. Ja. In pol zveva spet, da si noseča. Ja. In pol, ja, da gremo na pregled. In pol smo bili na Dolenjskem glih spet. Ali smo šli vam, ja. In pol, ajde, gremo še enkrat na pregled, itak že. In jaz hoja, jaz sem se dosti Test je hecel. bil že pozitiven in in ti si skozi hecel, kot to Jaz- bo še enkrat več. Ja, jaz sem skozi govoril, to bo še enkrat dvojčki, ti tako je s tabo, in tako vse grde besede, ki bi bilo zdaj vse pip, ne. Ne bom govoril, ampak ja, mislim, ne grde, tako pozitivno, take. Dej ne ke zafrkavi si- se, ja, pa ja. tako je. Tako da ja, jaz se znam nikoli pozabil, se tam travo kosil, se mi Ti zdi, si jih vrtno travo kosil. kosil? In ti si pošla. Ne, ok, sam da povem, No, se to v bistvu ti pove. Ja, jaz tja na pregled in najprej vprašam pa to ginekologinjo, pač, koliko je možnosti, da so še enkrat dvojčke. Jaz sem tako, ker si ti to govoril, pa tudi tako vse malo začutiš, ali pa tako malo se ti zdi, in sem tako mogoče, sam dober, ni tako realnih šans. In ona tako, hej, ne skrbite, vi se tle vlešte, pa bo naredila ultrazvok, pa se soležem, pa ona naredi ultrazvok, pa lej, ni rabila nič reči. Ona je mene samo pogledala, tako no. In sem pač takoj vedela. In se samo obrnila in ona je bila tako šokirana, ona je bila tako presenečena, kako je to možno, da so bile tako pol. In tako, ja, a vi vidite to? 2 pikice. Jaz tako, kaj zdaj to pomeni? Ja, še enkrat dvojčki. Tako, kaj? Mislim, tako po eni strani, mislim, jaz sem bila ful vesela. Kakšna je možnost, da ti pač nekdo nameni, da si starš 2-kratnim dvojčkom? To je tako. 1 proti ne vem koliko, še ona je rekla, tako minimalne možnosti. Ampak sem bila tako hvaležna v enem trenutku, da je to sploh dano meni, da pa nama, da lahko pač imava to izkušnjo, da vzgajava te otroke. Ampak ja, ni bila zihar, je rekla, pridite čez en teden, da vidimo, a je to, ali se tle še karkoli drugega dogaja. In ja, pol je bilo to. Še Ja, enkrat pa smo šla dvojčki. ti do mene in Ja, in pa jaz pridem domov, povem mi tako najprej tebi, pokažem slikco v bistvu. In se je tako, ne. ne, Čisto. sem rekel, to je una prva slika, Ja, ja, to mi je je prva pa od Zoje. To je nemogoče, ne. Ja, In ja. pa sva tudi, ker sva povedala še staršem, Ne, ja, mojim pa tvojim. pa greva povedati, najprej prvs. Prvič je bilo tako ful veselje, ne. Ful smo bili vsi, dvojčki, ne. To drugič tašča se je najprej za 10 minut usedla, mami pa oči sta pa sam tako gledala. Kaj? Ja, vidim, 2 Ja, pač pikice, ja, ker so pač ona je vsi bil pa- vedeli, da bojo mogli biti vključeni. To je bil pa pač šok, ne. To je To je bil pa pa šok. res šok, ne. To je bil pa res. Prvo ni bil tak šok, zato ker ajde, ok, v redu, vse imajo dvojčke, ne. A veš, samo da bo vse v redu. Ja, ne. to je glavno. Itak, Ali pa če bi seveda. trojčki. Ja. Ampak ja, in pol v drugo, ne, ko pa
nikjer nisi ne slišal, ajde mogoče umetno, so pač večje Ampak verjetnosti. isto, ja, večja verjetnost. Ampak naravno, vedela sva, da sva naravno noseča, da si noseča naravno spet. In kje boš pomislil, da je še enkrat dvojček? Ne boš. Pa še tako mehna razlika, leto pa pol, ne? Ja. V bistvu pa prvi nosečnosti. In pol so si sem popadal dol. Ne. In, Malo so se mogli sedeti, pa sam... Tudi midva, ne. Midva, Tudi midva. itak sva bila nerealno vesela, ampak pa sva videla sva, kako je bilo že v prvo. Kako je bilo težko. Ne. Zdaj Ja. pa še dva, zraven te porcije, ne. Je pa tako bilo una, veš, malo nezaskrbljujoče, ampak Kako bom zdaj to shendlal, ne? Ja. Mislim, dva novorojenčka, Kako, dve, ki ja. še nista iz Dejansko. sklednica, ne? Vse skupaj, kako bom zdaj ali to... bomo varuško najet, ali bomo midva sploh lahko, ali ne, že takrat sva jedva. Že prvič je Ja. bilo res, a ne, izziv ful velik. Tako da ja, no, v bistvu je potekalo pol vse skupaj isto, kot pri mi, pa pri Zoji. Bolje je bilo gladko, pol v drugica pa tako, ok, veva, kaj rabo, se pravi, okay, s tem mlekom, tukle flašk, pripraviti mlek za čez dan, ful je bilo uno, analitično, tehnično, Lažje. dajmo tako speljati. Iz tega vidika je bilo tako lažje. Ampak sva pa pač drugič pozabila, da zdaj midva ne bova mogla spati, a ne, ko bojo oni spali. Zdaj pa dejansko midva skozi, nekaj so pa druge punce, a ne, midva se jih imela doma skozi, da nista ona dva kaj dobila, vmes smo enkrat dobili ono trebušno virozo, sem več noseča. Ker smo mogli paziti. Ja. Ful smo mogli paziti, ja. In na une dve zvrca dati, Ja. že med tvojo nosečnostjo, ker Ja. sta bile skozi bolne, da ne bi ti kaj dobila. Ja. Tako da sva jih imela pol, kaj v vrtu sva jih imela en mesec, mi da takrat vse Vse sva skupaj. jih imela, ja. In pa sva jih imela doma. Ja. In smo bili vsi doma, in ti tečna vsa. V bistvu sem imela pol cajta, takrat unga cajta, ki sva prej govorila, da sva ga imela zase nič. Ne. Ja, ne, kje boš Ti zelo pol, takoj, ko sva noseča, je bilo spet konc. Ne. Ja, mislim, Uh, drug life je pol. ja, valjda. Ja. Ja, in posta se rodila skoraj v bistvu v istih tednih, kot Mija pa Zoja. Mija pa Zoja sta bile rojene 33 sedmine, Mark pa Pija pa 33 4 sedmine, samo en dan razlike, kar je bilo tako, meni pa to ful zanimivo. Sprav Mija pa Zoja v januarju, Mark Pija v februarju. Relativno hitro sem pa rodila, isto s carskim rezom, v nekih 6 urah, a ne. Takrat je bilo ful hitro, no. Ja, isto je bilo. Ni bilo tako bil en dan, bila sem v porodni in pol takoj sem šla. takoj nekaj sem bila tasga, na se svet. sem že pozabil. Mhm. Itak je Obakrat, a je bila obakrat z mano Zalči? Ja. Najboljša babica v ljubljanski porodnišnici, sam da povem, moja najboljša prijateljica, Zala Banko. Ja, iz srcem res dela to Res. in obakrat je bila To tudi zraven. jaz povem lahko, da je res. Ja, Mislim, se so bile vse res, kar je ljubljanska porodnišnica, pa eni pluvajo, eni ne. mm. Ampak mi da sem imela zelo dobro izkušnjo. načeloma ja. Načeloma je bilo kar v redu Mhm. vse in osebe in sploh, da ti si Overall je imela bilo, ja. Zalo in še Še Patricija, Še pa še Patricija. druga, Patricija Ribič, ona pa na intenzivni negi otroški dela, je bila pa tudi my rock v tistem času. tako da, tukaj sem imela kar dosti srečo, da sem imela to tako zraven jih skozi. Kar mene ni bilo itak, spet so bile neke omejitve glede teh obiskov, pa to, ampak ja, pol je druga bilo itak lažje. Drugo je bilo lažje. bilo covida, Pejte si ni imel bilo nič. punce doma takrat. Ja. Ja. Tako da ja, jaz sem imel pol Mijo pa Zojo doma, koliko cajta, tudi en teden, nekaj tasga je bilo. 14 dni. Vmes smo mogli še avto zamenjati. Mi da so v bistvu nov avto kupila zaradi tega, ker sta se Mija pa Zoja rodile. Ja, prej Da sem rabimo imel malo mojega večje golfka, avto. oh moj bog, Ja? najboljši golf. In pa smo malo večje avto kupili. In ja, in pol, ko so zvedela, da so v drugo tudi dvojčki, je bilo treba tudi razmišljati o nakupu novega vozila. Ne. Ja, pač rabiš Pač večje vse je bilo avto. uno. Flet je bil v redu, spremembe. vsaj to sem imela. Ja. Spet, ja. In flet in vse, in pol je bilo ne, sobo sva pa še naredila dodatno. Ne. Dober, ja, ajde. Bilo to treba Ampak ok, povečati. ne, načeloma imela sva vsaj uno, da imaš možnost. Povečevali se, ne, tako kot Ja, smo se mi povečevali se. povečevali, so mogli tudi mi povečevati in Prostore. od avtov do prostorov, do Ja, vsega, ja, ja. do omar, do predalov, do razno raznih stvari. Ne. Ja. Tako da pa smo mogli še avto zamenjati, da smo imeli avto, ki ima malo več kot 5 zidcev notne. Mm. Tako da Pa ja, no. prtljažnik, da imaš za voziček, mislim, voziček za dvojčke je tako ogromen. Vsaj Ja, tega, kar sem imela a- midva zdaj drugič. Čim manj komplicirati, kar se tiče opreme za otroke. Ne. Ja, ja, ja. Ker mi smo takrat tudi ta drug avto, ki je dosti večji, sva kupila kombi Ja. in smo imela še vedno premalo placa. Ne. Mi smo takrat
se spomnim, ma sneakersa ne bi mogel vmes, da to, ki je bil nafilan avto, ko smo šli na morje. Jo, itak. Pa še kaj bi kam lahko, mislim tako, veš, premalo placa, ne, lahko bi še kaj dal noter, bi še kaj rabil. Tako da ja, no, v bistvu pol sta se rodila ona dva. Vse v redu. Vse v redu, zdravo. Vse štima, vse tudi je bilo tako, kot treba. In noče, in pa smo šli domov, tudi Mija pa Zoja sta, ker niso vedela, kako jih bosta sprejela. Čeprav sta skusna, ker sem že noseča, pa smo Ja, imeli itak sta knjigice, pa skozi. skus Mark. Pa ti pa le, ko so brcali. pa Ja. to. Bilo je tako ful posebna izkušnja ta obdobje, ko si tako majhni, pa noseč, pa ja, posebna izkušnja. Sta dojemale, ful sta dojemale, Ful. da boste dobili brata Ful pa sta sestre. tudi one dve bile, tudi ko smo prišli domov, ful pozorne. Ful Itak, pozorne. to bo že ono igranje z dojenčki, a veš, Ja, ja, malo ja. ne. Ja, malo je že bilo. Malo je že bilo igranje z dojenčki in zdaj so res ta pravi dojenčki in ste lahko dejansko skrbeli tako, Ful sta bile kot vesele. za une igračene, dejansko. In ste res, Vsaka henmu, a se spomniš, primo domov, vsaka Ja. henmu leti, kar odpenjati iz unih hluptin. ja. Pa guncat pol na unmu, neki sta imeli, ker ste jih še ful preveč, pa mogla tudi to gledati. skozi. Kaj, una gugavenca? Ja, ker ste jih kar one dve, Ja, kar tako ja. na hitro. V glavnem, ja, je kar bilo no. Ja, ta drugič je bilo pa tako, ja. Tehnično sva bila ful v tem, se pravi, ko se jih nahrani, v voziček pa gremo na sprehod. Ko se, ne vem, prej se jih previje črpanje, to je bilo vse poštiman, ampak je bilo pa bolj si bil izčrpan, ker nisi imel dejansko časa počivati. Tam si pa bil pol leta, 24/7, praktično skusane. Res, meni se zdi, da so tam ful malo spala. Skoraj da noč, jaz sem bila tako po pol leta pač fertik, res, takrat pa res. Ja, kle je bil obdobje, ko smo imeli mi dva res, ki je bilo še hujš po mojem, ampak je bil ni toliko časa trajal, ko so se še one dve po noč včasih zbudile in smo imeli mi dva v bistvu vse štiri v enem šusu ob 3 zjutraj Budne. budne. Te velike dve smrkave, glava, ne vem kva, tretjih boli. Karkoli. Ta mala dva je bilo treba zrihtati, Hranjenje pač. vse štiri naenkrat, tudi tašča je zelo veliko pomagala takrat, Ja, malo. ker zraven živimo. Da je sreča, da smo bili tako, da so Sreča, lahko res. res, da si jo poklical, pa je bila 2 minute, 3 minute ali pa Tako srednjo tast oči, isto, dobesedno. kdorkoli, kogarkoli, brat, sestra, tvoji, vedno pripravljeni. Tako da ja, no, to sem imela srečo, da so tudi nama, res starše moje in tvoje, bi res rad izpostavil, ker brez njih Težko bi speljala. zelo težko. Zelo težko bi speljala. Zelo težko. Da so še tako mladi, da so tako fit, da so lahko tako pomagali. Res, da smo. Mislim, v enem obdobju je bilo tudi nekaj časa obdobje, ki jih je tvoja mami, ti si šel za vikend z Mijo pa Zojo Hvem, da si se ti spočil, se pravi, ona je Tako imela je. punce. Tako je. Moja mama je pa meni prišla pomagati, da sem se jaz malo naspala, pa je ona Marka pa Pijo zrihtala. Tako je, tako smo imeli, da so pol Na začetku vsaj pol. nekako k sebi prišla. Vsaj nekako, ampak pač to itak zdaj govoriš, Sploh ne veš, kako si speljal takrat. niti ne dejansko. moreš povedati. Ne moreš. Ne, zdaj bojo pa jambrali. Ne jambramo, ne. No, Ampak to ni tisti, ki ima jamranje. otroke, točno ve, kako No, je. ja. Je težko, je, spopada se s hudimi izzivi. ne. To je novo življenjsko obdobje, ki pride, ko S imaš tem, da še otroka. mi dva morava funkcionirati. Ja. To je tisto, da imaš ti otroke, toliko, ki jih imaš, v toliko majhne razlike, pa da še ti funkcioniraš tako, kot treba. Da Ti moraš vedeti, da ti imaš speleš sploh. glavo na plafon je nad 200%. Skozi. Zdaj pa Bog ne dej, da ti meni kaj rečeš, ali pa jaz tebi. Isto Snap smo takoj, se snap, spopadali, ja. isto smo imeli pol tudi oba. To drugič je bilo še. Psihologinjo celo sem mu tudi jaz pa sem še zraven pridružene, ker je bilo res tako težko, Drugič je bilo ful težko. da smo res tudi svoj odnos reševali v bistvu. Ne. Ja, ker te drugič so imeli tako, ne samo da imamo otroke, ampak še odnos, ki ga je vredno rešiti, kaj je bilo na začetku, da lahko zdaj to speleva. Ja, in pa so rekli, da greva pač psihologinji, kaj je bilo tako crazy. Ampak ja, to vse dela Ja, to. za me sploh ne, ker res to nisem, da meni. Sem bil skozi tega mišljenja, meni ne more nekaj govoriti, pa svetovati, če jaz najbolj sam pri sebi vem, ampak ja, mi je veliko pomagalo to. A ja, bi rekel, zdaj bi Mislim, rekel. veliko v tej smeri, da sem se lahko vsaj pogovarjal, da smo se pogovarjali, ker mi da so se skonfliktala na Tiha polno. Maša, veliko krat. In pol vsak svoj vogal, tam oba nam rekel kaj.
Je pač ja, ne izzivi. Tako da ja, in pa vsaj to, da smo prišli en drugemu nasproti, da smo neke kompromise delali. Ja, neko medijacijo ful dobro je naredila. Tako da je bilo ves ta spopadanje z najnim odnosom in tem še dodatno zraven. To je bilo v bistvu še dodatno, pa to je bil v bistvu najtežji pressure, ker je bil, a ne, mislim, a veš, jaz nisem razumela. Otroke moraš vzgajati, kaos je itak totalen, a ne, da ne govorim, mislim, oba dva sva nekako clean freaka, a ne, stanovanje razmetan, že to je tako ošito, da bom zdaj to pospravil. In pol midva se ne razumeva, kdo bo kaj naredil, otroci kričijo, vsak bi nekaj rad v določenem trenutku od tebe in sam snapneš na polno, a ne. Ja, pač, ja. Dobesedno. Noro je bilo, ja, no pa Ja. na vse to v bistvu, no pa so prišle poplave. Pol so bile poplave. V Mengšu. Ja. Tako da ti se bo tudi noro. En mesec smo bili pri vas, Smo bili na Dolenjskem, ker nam je celo stanovanje poplavilo. Takrat smo še spomnili, smo otroke s traktorjem reševali, da jih ne bi zalili, ker je to začela voda. Mislim, ja, se vemo, kako je Kar bilo. napet je bilo. To nam razlagala zdaj, kako je bilo s tem poplavami, pač vse nam je uničilo takrat. Spopada smo se, ampak glede na to, da sva že toliko izzivov dala čez, sva rekla, ajde, itak bo to speljala, pa se mi zdi, da te poplave so naj tudi malo združile tako. Tukaj se je predvsem veliko pokazalo, a ne, glede na to, da si ti v bistvu iz Dolenjske, a ne, koliko ljudi je takrat prišlo pomagati nam, a ne. Res, Tukaj to se je to je pokazalo, a ne, ta takrat- povezava, ki jo imate vi. Takrat je res, kar se takrat naredili, pač vsi tisti, ki vejo, vemo, kaj je bilo. Takrat s tem poplavom, koliko je uničil. Je bilo res odziv takrat. Ne vem, jaz sem pač vedel, da bom dobil ljudi nekaj za pomagati takrat, da se So to bili čim tako prej vsi sanira. pripravljeni pomagati, res. In to so začeli toliko bombardirati takrat mene s telefonom, da pridejo vsi, da pač sem rekel ne in sem jih mogel pač odpovedati. Sem rekel ne, jaz jih rabim 10-15 komadov, toliko jih rabimo. In to je to, ne, in zadostne se, če pa še kaj rabim, pa poklicam, res takrat je bil odziv ful dober in res so nama šli in tako in drugač v pomoč, ali fizično, ali finančno, ali kakorkoli so nam bili vedno pripravljeni pomagati. Tako da ja, no, pa smo bili en mesec, smo na Dolenjskem živeli, Ja. da sem jaz pol doma vse saniral, tako kot je bilo potrebno. Ne. Ja, da ti smo si bil mi- doma, jaz sem z otroci prva Problem je bila skozi. ta vlaga v bistvu, ne, ker nismo mogli se znebiti zaradi otrok, ker vlaga res ni dobra niti za zdravje. Ja, niti pa tako. spucati vse v prvi vrsti, mislim. Itak to spucati, je bilo vse crazy. stene prebeliti, omare, Zamenjati pol zamenjati. parket, itd. skavče, vse to nam je uničilo in pralne stroje in pomivalne in pač vse je šlo. Ne. Pač Dejansko je šlo vse. Ja. Tako da ja, no, pa so se s to sanacijo ukvarjali, no pa smo prišli nazaj. Pa smo prišli nazaj. In pa spet, da bomo zaživeli tako, kot treba. In nekako pa se je začela ta glavno jedro te zgodbe, današnje. Ja, v bistvu, a ne, zakaj sta se odločila, da posnameva ta podcast, a ne? Tako je. Nekako si želiva, a ne, da bi kdorkoli v resnici, kar rab to slišati, najdel neko spark of hope, da najdeš upanje, ne glede na to, kaj se ti dogaja, da vidiš, da najdeš to moč, da lahko greš čez te življenjske preizkušnje. Ker mi, da so šla v resnici čez eno čez dve ful težke preizkušnje. In zdaj so si pač nekako je čas, da to deliva, zato da lahko še nekdo drug najde, da si pomaga s tem, ali kakorkoli, da vidi, da so opcije, čeprav jih v danem trenutku ne vidiš. To sem hotela na začetku še povedati, da sem si ful želela to epizodo, da posvetiva vsem najbližjim takrat, ko so nam ostali ob strani, ko so dejansko vse naredili za naju in brez njih, a ne midva čez to situacijo, bi šla zelo težko. In zato bom pač res vsakmu, ki nam je takrat so ob strani, moji družini, tvoji družini, najožjim prijateljem za večno hvaležna. In da jo posvetiva najnim otrokom, ki so bili v resnici pač glavne zvezde vsega tega. Najmočnejši, največ so zdržali tako, mislim, to so bile res preizkušnje. In najbolj sem ponosna na njih.
res, v resnici. Pa na naju, a ne, da so to dajo čez. Absolutno. Tako da se to je v strinjam bistvu namen tega z podcasta. vsem povedanim. Ja. Ja. Tako da ja, no, potem so bile konc teh poplav in pa smo nekako spet začeli mi živeti, kot smo. Ja. Normalno vse štima, no in pa se je začel pri najmlajši. Dejansko pa najmlajši. Dejansko pri najmlajši, če gledamo po Kdo je prej ven minutah, prišel? ne po urah. Ja. Pri najmlajši pi se je začel, da sti opazila v bistvu po noči, je ona malo hitreje dihala. Ne? V bistvu tudi čez dan, a ne. Tako, meni so Ja, tam, v ko bistvu, smo šli ja. takrat v razvojno, jaz sem mislila, da je ona takrat prestrašena, ne prijemo tja, mene je ta sestra opozori malo, da ona hitreje diha. In to je bil moj prvi ok, zdaj moraš biti pozorna na to dihanje, ne? To je meni dal to. In od takrat naprej, ja, sem jaz polnjo opazvala in jaz vidim, da ta otrok pač hitreje diha, ne? Tako se mi je pač del skozi v tem obdobju, nekje od, kaj se vem, novembra, oktobra naprej, da je ona tako hitreje dihala. Videla se je, da hitreje diha. Ja, in v bistvu ona je začela puzati takrat, kot se jaz spomnim. Polna januarja. Je ona začela puzati in jaz sem pač v bistvu tebi govoril, da se ne sekere, da pač to je odpuzene, da je ona zdaj bolj fizično več aktivna in da najbrž je to tone. Ampak pol je bilo, v temu, da v bistvu, ok, čez dan je bilo še nekako v redu, tudi tebi je bilo to sprejemljivo, še nekako ajde. Mislim, njen telo občutno se je pač videlo te trebušne mišice, ko so pač hitrejše. Ta dinamika je bila hitrejša, ker pri otroku ni tako. Je hitrejša, ampak ne tako hitra. Pri njej se je to izrazito videlo, da je dinamika dihanja hitrejša. Ne? In to je to, kar je pa mene začelo skrbeti in zato sem jaz njo začela gledati v spanju, kako spi. Pediatrija mi je rekla, do 50 vdihov na minuto za toliko starega otroka je to ok. Okay. To je bilo nekako do januarja vse pod 50. Jaz sem njo skozi spremljala od takrat naprej. Ja, in to je bilo vse pod 50, ampak ja, jaz to te povem, ti meni poveš, da to se mi zdi, da pač zaradi tega razvojno, ker se ona zdaj giba, ampak jaz sem prav čutila vse, jaz to ne bom pač nikoli pozabila, kako sem jaz čutila to, da z njo nekaj ni v redu. Jaz to nisem mogla pustiti na mer, tega dihanja. Nisem mogla pustiti na mer. Pač meni je noter nekaj govoril, nekaj ni v redu, pač raziš to zdaj. In sem probala, sem šla pa k pediatru, smo šli na sredo k pediatru, pediatrija pač ni slišala nič, ker dejansko ni bilo nič slišati. Pljuča so bila v redu, srce je bilo v redu, ona je samo hitreje dihala. Je pa rekla, da ni še videla, pač ne da tako hitro diha. In je dala takrat napotenco za pulmologa čez 14 dni. Ok, sprejemljivo, ampak pač meni še vedno to ni dan miru. Napotenca še 14 dni. Ne morem jaz vikenda prespati, če vidim, da ona tako težko diha. Sem rekla, da je briga me, peljo je boš in da vidimo, kaj je. In pa sta šla. Ja, takrat so šla pol v bistvu na, ti smo rekli, da peljo zdaj takoj, ker ona ima res frekvenco. To je bilo v petek zvečer. Tako Ona je imela frekvenco dihanja 77 na minuto, to je tako kot kuža, zdaj da pojem Ja. še hitrejši. Videli se, da ugreza medreberne prostore, da ugreza tukaj. V bistvu spala je, ona je bila, to je bilo v mirovanju. Ne, 77 je bilo tako čez dan, v mirovanju je bilo pa nad 50. Nad 50, tako je. No, v bistvu ja, ne sem pelil tja. Domžale najprej. Domžale in so oni rekli, da pač vse v redu. Ne, ona takrat ni že slišala več levega pljučnega krila. Slabo ga je slišala, da ga ni, ampak slabo ga je slišala. Ampak midva so bila pa še vmes, oziroma že v tem času zmenjena, dogovorjena s sestro na pediatrični kliniki in je ona rekla, pač kaj poznamo. In je ona rekla, da itak oni rabijo napotenco, da mi pijo tja pripeljemo, nekaj pač, da ne napišejo karkoli, kar bodo videli, da nekaj ne štima. No, in jaz sem polno tja pelil in mi dva noter in ona zdravnica pa gleda, vse super, vse v redu. Razen pljučkov. Edina ta pljučka nekaj slabo slišala, ampak spet se ni zdelo nekaj tako, da bi bilo zdaj urgentno. Saturacija v redu, vse je bilo v redu, ta kisik v krvi, vse je super. In sem pač rekel, dajte vi meni, sem napotenca, jaz ravno sem napotenca, da dejansko gremo mi na pediatrično kliniko, lahko da oni poslikajo, pogledajo tako, kot treba, kar se zagrene. No in pole, vem, da mi je tam zdravnica
Še ne parkrat sem mogel malo bolj Vmes udariti. po moško, ja, in je pol ona dala to napotnico. Vedela sem, da se bo to zgodilo. Jaz sem se najbolj bala v vsem tem času. Pač, fakt, biti v bolnici z otrokom, mislim, to je grozno. Delala sem, Ja, ne, to videla je sem, pač- vozili smo otroke tja, vozili smo jih ven iz tega. Ne, in si ne predstavljam, da spim tam eno noč, ne, ampak sem vedela, da se bo to zgodilo. Nepredstavljivo je to že ono, ki ga peleš samo na pregled k pediatru, Ja. k temu lokalnemu pediatru, ki ga ima v vasi ali v občini ali kjerkoli pač. Že tja je težko peljati. Ne. Že Ja. tam je uno, tretje, ki že kar pregleduje, da je pusti mojega otroka. Ka joka, ne? joka, Mislim, dajte joka na mu že polno, mira, ne veš. pozna Ja, ljudi. to vse skupaj nič ne dela, ne Ja. znemo. Ne. Ja. In pol, ja, in Zato pol, jaz sploh nisem mogla iti, ne? Ti si jo mogla peljati takrat. Jaz Ja. nisem mogla iti, priznam, nisi pač mogla meni je bilo iti, ja. tako težko. Mislim, da res, ne, grozen. tako da ja, no, in pol si ti prišla, so tebe Pol si ti mene pripeljali, kako je že poklical? bilo. Si rekel, da pač bo se spijo noter ostala, da EKG ni dober. Tako je, Da- oni so, no, da povem, oni so, pač mi do tja pride ven na urgentno ambulanto, oni so no pregledali EKG, naredijo vse preiskave. Pogledajo prav, da EKG nekaj ne štima, da vidijo neko odstopanja. In Čuden da, ritem. Čuden ritem in potem je bil posvet z zdravnikom in tako naprej. Greste na slikanje. Potem so šli na slikanje in so oni, pa si že ti meni se zdi pošla, kako je že bilo? Nisi. Jo, ne vem. Vem, da si ti meni sporočil. No, v da- glavnem, ja, ne, ti si pred slikanjem prišla, vmes si prišla in oni so rekli, da je Plevralni izliv plevralni levo. izliv, da ima pač vodo v pljučkih in da Da je to bodo. lahko po infekciji, ker mi smo bili pa prehlajeni prej 2 Tako je. tedna, tako na polno, in da lahko po infekciji se zgodi včasih, da pač se jim ta voda v pljučkih nabere, to zdrenirajo in otrok je po 3 dneh domov. Tako je, Rutinska operacija, 15 minut in to je to. to so nam rekli, ja, To so nama rutinsko rekli. 15 minut. Nič tazga, to imamo dnevno, na dnevni bazi. Tako da, ja, Skoraj da ne, ja. ok, v redu, ampak mi dva, jaz pijo držim pri sebi, nikoli nam pozabil, ti si bila zraven. So prišli kirurgi, odkole sem jo držal in je pač ona mogla narediti anestezijo. Ne. Malo da se pomiri, da je šla sploh z njo. Ja. Ker naša pija, ne povem, ne, ona je tako fajterka, ne, ona bo zbrcala pa zbutala Ja, vsakega, ona je. kaj pride blizu. Res noro. V glavnem, in ja, tako ona je kala. Ja, ful. In rokce, ki ste Ampak goje, je pa tudi ful težko dihala, res ful je težko fule, dihala. težko je. In rokce, ki pri tebi daje, in Vzeme vse, pa nekam me daje. pa dejansko, pa so oni not pelali. Operacijsko. In mi da čaka 15 minut, noč, pol ure noč, Ja. In vidva, kako šibajo ultrazvok srca in tako noter. noter, ampak mi tako nisem Veliko vedela, ali je to doktorjev. najna soba, ni, ali je to od nje, ali kam zdaj oni hodijo, da itak ne gledaš, nisem tam. Noro je bilo že to, ker se ne sploh kanal nastavili, ta prvič, ko se je dal kanal noter, da je imela ona kanal noter, sem jaz mislil, da se mi bo itak sneli in da jo bom vzel in da jo bom domov nesel, ker je to kjokala, da pa če nisem mogel tam pustiti. Mm. Ampak ok, je v redu, nekako je bilo že kle, ta hype, puno. Moraš ji Težko. pomagati, a ne vidiš, da z njo nekaj ni v redu. In Ja. hočeš ji pomagati, in pa veš, da dejansko vsakeč, ko ji dajo kanal, vsakeč, ko nekaj naredijo, kar ona noče in kaj joka, ji v bistvu pomagajo. a ne. Sam ti njej ne moreš zdaj to dopovedati. Ja, Je težko je. težko, psihično Ona v bistvu je hoče k tebi. za umreti. Da jo odpelje domov, ker kle mi hoče sem slabo, ne, ker pač ne ve kot Da ji otrok, pomagajo. da ji pomaga. Ne. Ti pa tudi težko to od njej poveš, pa bi rad, pa ji ne moreš. Pa ji ne moreš. Ker ne zastopi, ker je še Ja. tako majhna, koliko je bila stara, ona je bila Bolijo, stara ne. 11 mesecev. mesecev je bilo, ko se je to zgodilo. No in pol nekje po kakšni slabi urci Fa. gre tako nasproti sobe, stopi ven, 2 zdravnika. doktor Jušk Šela, ki ga od prej poznam, ker smo dosta te transplantacije skupaj vozili in sem pač vedel, da je srčni kirurg, Pa doktor Topalovič. pa doktor Topalovič. In ja, in oni grejo pač, to je bilo res kot v filmu. Ne. Ja, tako 2 Tako gresta res, proti tebi. Dva proti tebi, s tistim kapam, maskam, tisto opremo kirurško. Prav, lej, zdaj se tresem. Gre proti tebi in tako on pravi, videl Kruseta ste, se. kruseta se. Jaz sem starša od Se ko ne, vse v redu, ne. Bom Mi jaz pa krstal, ne, prav, dej, Kruseta se. seta se. In nikoli nam pozabi, je rekel, vajna punčka
Topalović je. je v bistvu ni imela vode v pljučih, ker mi smo tam odprli, ni bilo noter nobene vode. In že tako v tistem trenutku, ko je on to rekel, pa srčni kirurg, pa to je bilo že Kaj mi hočeš zdaj povedati? tako je bilo že uno, Mhm. ne. In on tako, ja, ona je imela vodo v bistvu v perikardu, to pomeni v osrčniku, Ta vrečka, kaj je okrog srca, nekje 250 ml, mislim, da je takrat rekel, tekočine in In to smo zdrenirali. In to smo zdrenirali in mi dva, ja, ok. In on tako, ja, Pija ima tumor na srčku. Pija ima ogromen tumor na srčku. Ga še nismo videli. In otroke take ponovadi prepeljajo po reanimaciji, ker zelo ni uspešna, ker srce ne more nazaj zagnati. In kad ti to rečejo, mislim, jaz sem bila, sploh ne znam teh občutkov povedati. Jaz vem, zakaj je on takrat rekel, da se ne usedeva. Glih zaradi tega. Ker takrat od pasu nadol, oziroma od vratu nadol, takrat sem še glava delala, se mi zdi, da telo odtrpno tako, da itak v jok takoj, ampak sploh. A dojet, da se ti to zdaj dogaja. Kako, če je ona bila... Moje prvo vprašanje je bilo, 5 ur nazaj sva se midva igrala na tleh, še na polno z igračkami, unotret, zdaj je ona nek operacijski. Da se jo intubirali, da gre na intenzivno nego. Intubirala, itak midva veva, pač, kaj to pomeni. In ospavana, otrok ne diha sam, nimaš interakcije tako, z njima. Pomoči. In tako, kako, ne, to nemogoče, zdaj to pač res to ni. To se ne dogaja, itak si to govoriš in pol... Daj, da se zbudim, dajte mi nekaj, da se zbudim res. Dejansko. Ja. In pol, itak en kup vprašanj, na katere niso znala odgovoriti, itak da ne, zastopam, ne moreš. Ne moreš, ne veš. Kakšen je bil tumor, kakšen je ta tumor, da se bo rešila, bo ona preživela, ali... Kaj se bo zdaj dogajalo, kakšen je poseg, zakaj je zdaj ona uspavana, se ona je do danes normalno bila s tem, ne? Tako da no, in potem so nama rekli, da lahko greva zdaj sem pogledati. Potem so rekli, da jo bojo zdaj pač odpeljali. To se je dogajalo sred noči, ne? To se je dogajalo, prav ne bom pozabila, 26. januar, petek je bil, tako ob 11. Ja, in so rekli, da greva lahko na intenzivno nego in kaj enkrat prestopiš vrata otroške intenzivne nege, to je tako odzemljitev na celi črti, nič na tem svetu ni pomemben. Samo da imaš ti zdrave otroke. Ko enkrat stopiš čez tam in ko pogledaš čez vrata, ko imaš takole v liniji 14 otroških postelj, intubiranih otrok, zaradi neznanih stanj, ko so tukaj. A veš, to mi je bilo tako, ko sem stopila čez zunaj vrata in iskala pojslo 7. Preden sem jaz do tja prišla, ker sem že vse te otroke tukaj videla, sem bila tako... No, to sem bi hotel reči, da ne. Fakej, kaj te starši doživljajo, res, mislim, tako, to mi je bilo grozno, mi je bilo res, ko sred noči tam videti svojega otroka intubiranega, prav spomnim se, ko so šla iz operacijske. Vsak je bil preklopljen, na vseh cevkah. Na polno zdravil teče tam. Prešpikani. Ok, po odraslih sem videl to veliko videla, ampak po otrocih... To so veliko videla, ko imaš te premestitve, ja. Ampak po otrocih to videti, pač, ko vidiš ti otroka tazga, tistih kablov na njemu toliko, da v bistvu sploh ne veš, a je otrok spodaj, glavco vidiš, ampak telo je pa prekrit z vsem, kar je možen, z vsem. In ne, itak in pol... Linija zdravil. Potem so se domov peljala in tako tam pozabil, jokala sva toliko, da tudi govoriti nisem mogla itak najprej povedati našim vsem povedati, pač veš, najbližjim. Vsi so bili takrat toliko brez besed, da tudi komunicirali mi nismo dosti. Ker dejansko nisi več vedel, oni niso vedeli, kaj nama povedati, ker so bili oni v joku. Mi dva, kaj bo zdaj z lifeom sploh, kaj čva, mi opazujemo doma. V tistem trenutku. Marka imamo doma, bratca njenega. Kva zdaj, kdo jih bo rihtal, kako bomo to, kaj zdaj, a bo ona preživela ali ne bo. In tako spalt nisva šla nič, sva šla direkt takrat, mislim, da ujutro, oni so po nama rekli na 7 dan, prita pol.
Ja, od 10 naprej so obiski na intenzivni negi, od 10 do 1, pa greš na kosilo in priješ nazaj do 7. V tem času si skozi lahko, ne pri otroku. Ja, in jaz sploh ne prijo takrat domov tako. Saj sploh ne veš, kaj se dogaja. Mislim, ti si sam tako, jaz se spomnim prvih. No, jokala sva res, jokala sva toliko, da... No, vem, vse si tudi ti že jokala in jaz in marsikdo je že joka, ampak toliko, pa sva takrat, to pa prav sploh do sape več ne prideš, ker v bistvu že toliko telo ven daješ in tiste solze, ki letijo in vse to, da zdaj zastopam, zakaj unika jokajo, pač ne razmišljajo. Sploh ne moreš razmišljati, ker takrat tista čustva toliko tebi šopajo ven, ta žalost in vse in ne moreš, niti ne iščeš rešitev, niti jih nimaš, ker jih... Meni se zdi, da se je 26. januarja 2024 za 6 tednov ustavil čas. Da smo mi kada bi lebdeli v tem času. Ni bilo dnevov, ni bilo ur, nič ni bilo pomemben. Bilo je, ob 10 moram biti tam to, ampak v resnici ni bilo pomemben. V resnici je ta čas bil tako out of space, bil si tukaj, sam bil si tukaj. In si šel, dan po dan si šel, res tukaj te to naučil, nepotrpežljivosti, pa da vidiš, koliko je samo ta dan, v katerem si danes, samo ta dan je pomemben. Jaz ne vem, kaj bo jutri, lahko mi jutri ni. Ne vem, a ne? A veš, in to me je... Tudi zelo nisva vedela, ali bo ali ne bo. Ali bo jutri, ko bo prišla, bo še tam ali ne bo. Ja, skozi si čakal po noč, mislim, strah te je bilo klica, da te sploh kdorkoli, kadarkoli pokliče, kad ti nisi tam, sam tako, telefon lej, sploh ga ni, ne? Sam, da mi ne zazvoni. Tako, meni je bilo to takrat, ne? Meni je bilo najbolj grozno iti spat. Tako, ob 10 zvečer sem ponovadi naredila zadnji klic, da sem preverila, če je ona ok. Sicer kao ne smeš, ne, tle smo imeli malo fajtov, ampak jaz sem pač vseeno, obviously. In se spomnim, tu mi je dal tako ob 10, da so oni meni povedali, da je ona stabilna, tlake, vse je živo, kri, da sem jaz lahko zaspala za 6 urej. Pa nisem spala, ampak da sem lahko vsaj zaprla oči, pa sem tako, ok, ona je v varnih rokah, lahko spim, lahko spim. No, tako da do roka pridemo, v glavnem, ja. V bistvu mi, da se pol prišla domov, bila čist fertik, drug dan tja, doktori takoj pridejo, tretji gor dol, gre za resno stvar. Tako čist resno, tako smrtno resno so bili, vsi so bili tako čist resni. So mislili, da sva že najhujšo stvar slišali, ampak je še nisva, ne. Naju so pač bombardirali. 3 dni konstantnega bombardiranja. Bombardiranja, ampak če dale bolj dol, ne. Mi da sta v bistvu že čist dol in vsak dan so bila še nižji od tega. To pomeni iz razloga tega, ker mi da, pač ko sva prišla, kakšen je ta tumor, ne. Noben, oni, ko so gledali ta tumor, oni še niso videli tazga tumorja, ne. In prve diagnoze tega tumorja so bile miosarkomne. Rabdomiosarkom je bila prva, oni so nama rekli v petek, ona ima ogromen tumor na srcu, ki zauzema 2/3 levega ventrikla. Kar pomeni, meni je bilo čudno, zakaj oni niso slišali šuma na srcu, če ima ona tako ogromen tumor. In je bil lih tako pozicioniran, da je kri normalno tekla naprej in niso mogli slišati tega. In to tlake, ne, ona je dajala tlake, normalne, kada je pač zdrava, ne. Ja. S tem, da je imela ona tumor toliko velik, kot srček, ne. Ja, večji v bistvu. Ja. No, in nama so rekli v petek, da ima ona ogromen tumor. Ok, se pravi, sobota, itak ni zdravnikov, hospitalizirana. V nedeljo zjutraj prideva, je bil dežuren doktor Kučan in je bil tako, najprej tebi videl, ne? On je pač prišel tam in ko sem jaz njega zagledal, sem rekel, to ne. To je pač zdravnik. Ne govorim, da so drugi slabi, vsak je po svoje, ampak ti se z vsakim drugače začutiš. Ja. Ali je to iz sestro, ali je to iz doktorjem in če se ti začutiš, pa če on tebe začuti, se mi zdi, da je to dobitna kombinacija. Steče energija. Ja. Dejansko. In ja, in bili so zelo, na začetku prej so bili grde diagnoze, ampak to smo vse predvidevali, tudi oni so predvidevali. Nobeden ni postavil točne diagnoze, zato ker moramo najprej zdaj biopsijo narediti, to pomeni odščip tega tumorja in da se pač testira, za kakšen tumor dejansko gre. Ampak glede na sliko, tako kot je bila, so predvideli to. So predvideli, da je to pač najgrši tumor, kar je pač možen in da to ni združljivo z življenjem. Zelo težko rešljivo, če sploh je rešljivo. Ja. Tudi podatka niso imeli, ker... V bistvu je bila fora, da je rok,
takrat zrihtal v nedeljo, se pravi, absolutno predčasno, ker ne vem sicer, kdaj bi bil ta magnet narejen drugače, da so naredili magnet. Mi, da so še spijo takrat v nedeljo, ob 8 zvečer na magnet. In jaz vidim, ne, čakam je tam zunaj 1 uro pred, vidim zdaj ta hodnik, vidim ta prostor, vse, ne, ona je tako intubirana, pač spija, ne, ok, se pravi, je regulirana strani zdravil, strani zdravnikov, ona bo v redu, ne. In to nedeljo, ne, so bile v bistvu še zadnje slabe novice, ko so bile. To sem se jaz prav odločila v nedeljo in vidim Roka, pride ta spijo ven, ne, in ga vidim in tako vidim, ta obraz nek ni v redu, ne, ampak on še zmeraj tako na prijazen način, se bova še midva malo usedla. In kaj meni on rekel, se bova midva še malo usedla, le ne rabiš mi sploh več pač praktično govoriti, vem, da nekaj ni v redu. Povej direktno, gremo se direkt pogovarjati. In pa se usedeva tam pred intenzivo, njo damo noter, je po lupčkam, grem ven, se usedeva. In on reče, ja, ni v redu, ne. Ta tumor je večji, kot smo mi mislili. Že tako je velik. Zdaj smo pa na magnetu videli, še slabša novica. Zdaj smo pa videli, da dejansko ta tumor raste izven srca, ne. Ni sam v srcu, je tudi zunaj. In to je v bistvu njo rešila, ne. Ona je imela del tumorja v osrčniku, kar je sprožilo, da gre ta tekočina ven, kar je sprožilo to, da ona ni mogla dihati, ne. In tako smo mi to ugotovili in to je v bistvu njo rešilo. Ja, in on reče, ne se ustraščate, ne, na izvidu magneta bo ful slabo pisal, se pravi, na izvidu magneta je pisal rabdomiosarkom, ker je basically nezdružljivo, ne. Ne se ustrašati tega, je rekel, ne, mi bomo pač poiskali vse rešitve, ki jih bomo lahko. Vidva sta se pa itak odločila že, da je to primer za tujino, ne, ker midva so se takoj, ko so zvedla, to gre pač ven. Midva so tako rekla, ne. Bilo je še vmes to, da sem midva njega videla, on nam rekel, ne objokujta zraven otroka, ker otrok to čuti, ne jokajta zraven nje, ko boste šla k njej, pejta pozitivna, berta pravljice, bota nasmejana, pojta pesence, ne samo ne jokajta, ker otrok to čuti. Tudi, če ti misliš, da spi, on čuti, da pač nimaš ti energije, ne. In takrat nam nikoli pozabil, takrat so šle, tu sva 2 dni sva na polno jokala, se mi zdi 3 dni, nekaj tazga. In pol, ko sva Kučana srečala, ko nam je to povedal, takrat nam nikoli pozabil, sva prišla domov in sva si rekla, od zdaj naprej, konc. Joka nič več, iščeva rešitve, greva na polno, greva v fokus, rata v beton, srce zakleneva in samo glavo uporabva in dava vse v to, da mi rešimo. In res, in tako je bilo pol. Ti računalnik, prenosnik sabo, maile, tretje, iskala sva pač itak. Ni bilo ovire dejansko. Mislim, če bi bilo treba peljati na konec sveta, bi jo pač peljala. Ja, in sva takoj midva takrat googlati začela. Itak, zato tudi midva to predstavljava. Zakaj? Zato, ker prva stvar, ki sva midva na Google pisala, je bila ta tumor, srčni tumor, operacija srčnih tumorjev, pri otroku staremu 11 mesecev, možnost preživetja pri otroku 11 mesecev. Vse te, to so bili skalni nizi najbolj tega. In zato tudi hočeva zdaj to zgodbo predstaviti, ker nisva najdla nobenega nisva najdla midva takrat. Nobenega tudi podobnega ne, da bi nekaj operirala. So bile transplantacije srca, bila je neka punčka, ki je imela nekaj podobnega, ampak kar se zdravstva tiče, čist drugače. Tako da ja, no, in sva pol v bistvu začela na polno s fokusom in pol sva začela tujine, itak. Pol sva takoj prek vez prišla do doktora Weissa, nekako, ne? Tako, ja. Ko je bil bivši srčni vodja na otroški pediatrični. Srčne kirurgije na pediatrični. To je bilo v bistvu 1 leto potem, ko je on dal odpoved, in tako, in jaz sem takoj stopila v stik z njima, ne. Ona naju je dobro povezala naprej, v resnici res, ne. Mislim, mi so se tudi ful za to borila. Mi so že bila kle nekje 90% tujina. Ja, kle je bil najen ta razmišljanje v bistvu, če slučajno, pa nisva na slabe stvari mislila, gledala se skozi pozitivno, ampak če slučajno bi jo zgubila, da sva res premaknila, tako kar reče, ampak da ne tako kar reče, in da sva dejansko ga fizično zadnji kamen premaknila na svetu, zadnji kamen, da bi jo rešila. In želela sva zadnji kamen na svetu premakniti. In sva res, ti si klicala v Ameriko,
vse posod po svetu, v Izrael sva klicala. Res vsi ti ljudje, Praktično smo vsi bili. ljudje, ki so potem zvedeli to, tudi isto podoben kot pri poplavah, so nama stopili nasprot Vse. in sva res od klicev, kjerkoli klic sva obrnila, so oni obrnili še ta drugega, ta tretjega. Prišli smo na konec do osebe, kot je bil dr. Mišali v Izraelu, zelo znan kirurg. Tudi on On je bil brezpogojno, on je v bistvu rekel, vi samo uredite, da ta otrok pride, ne glede na stanje, kakšno je tja, kamor bi v bistvu mogel z Vojno stanje je vojaškim bilo takrat, letalom in ja. vse, ja. Ampak on je rekel, če uredite, da otrok pride, jaz bom tega otroka operiral, a ne. Res. Ampak mi smo se bolj borila za to, da gre ona tukaj nekje, a ne. Se pravi, da je bližje, a ne vem, da pač pediatrična klinika ima povezave z nemško kliniko, ki tudi naš Z zdravnik Mihnom mislim, da ja, kot doktor Vodiškar Ja. tam operira, ampak v bistvu cela Nemčija, tudi drugi centri, ne samo oni, a ne, je takrat zavrnila zaradi tega, ker niso imeli kapacitet, da sprejmejo tako tudi je. otroke. on je najprej itak svoje, Ja, potem šele zunanje. tako. Nekako, Pa smo imeli opcijo Praga, a ne, ki je doktor Gebauer. Tudi oni niso imeli kapacitet, drugače je on tudi rekel, da bi operiral. Pa si klicala v Ameriko. Pa smo imeli Ameriko, Boston. Direkt si klicala, jaz sem kar rekel, kva, zdaj kličeš ti v Ameriko, kdaj? In to je Ti si fora klicala teh v bistvu, ur. ja, In kjer on je uro tako, sklicala ti? can you call a little bit later? Tako, it's 3 in the morning here. Ja. Tako, ja, ok, bom. Ja, No, tako da zdaj še poveva v bistvu, da so Cela vse pot. midva to lahko počela. Vse te stvari v tem času so ko nama starši Ja, stali Jaz nerealno, mislim- oziroma ne starši, družina, ožja družina. ja. Starši itak, ampak ožja družina, tukaj povezujeva še brate, sestre najne, ki so res, midva so pač mogla pol Mi da so Mijo, dejansko. Zojo pa Marka dati na stran. Ja. Nažalost, ali se to grdo sliši ali ne, ampak Ja, sva jih tako je mogla bilo. dati tisti trenutek na stran. Mhm. In tudi z njimi, koliko smo imeli stikov, vse skupaj. Ja, v Zelo malo. 6 tednih zelo malo. Prišla sva račun, da sem mi šla ob 9, vsako jutro na pediatrično in so se vrnila po 7, ne, se pravi po 8. So v bistvu oni že spali. Zjutraj sva jih v bistvu videla, tako da sva jih polupčkala, Pa pozdravila. enkrat zvečer. Tako je, drugače so pa tvoja mami, moja mami, več ali manj to med sabo tudi komunicirali, da naj niso v bistvu motile Mm. pri tem fokusu, ki sva ga midva imela. Mm. Ker smo imeli resne. Takrat je bil fokus, jasen ki smo fokus. midva imela, takrat se še zdaj čudim. Da. Jaz isto. Pač en drugega sva res spodbujala, drugi so naju spodbujali. In Mislim, jaz bom tako rekla zase, a ne takrat v tistem trenutku, neko, ko sem rekla, meni se zdi, da tako 6 tednov, za mene se je takrat čas ustavil. Ne? In jaz sem padla, ker sem videla, da pač meni to, da se jaz tukaj neki jokam, pa neki smilim sama sebi, meni to pač ne bo pomagalo. Ne? Jaz moram tega otroka rešiti, mi dva morava tega otroka rešiti. Ne? In to je moj ja, to je glavni bil fokus. Ja, In sigurno. mene sploh zdaj ne zanima, a ne, kaj meni nekdo reče, to ni možno, to, a veste, to ni združljivo življenje, mi ne vemo, kako bomo lahko to srce nazaj zašili. Lej, čakaj malo. Jaz imam vizijo v glavi, da bo ta otrok v redu. Jaz, ko sem zvedela to diagnozo, lahko zase rečem, da bilo je ful težko, pa sem se zlomila, pa tako, a ne, pa sem tako, meni to predstavljalo konec sveta, a ne. Ampak noter sem jaz začutila nek mir, v smislu, nisem znala tega mera z ničemer povezati, ker je bilo kaotično, a ne. Ampak pa sem jaz videla, da to je ta instinkt, ki meni govori, da ta otrok bo v redu in da jaz temu moram verjeti, ne glede na to, kaj meni drugi rečejo, a ne. In k temu so pol strmela. In skupaj s pediatrično kliniko smo prišli pol do tega, da so se na glavnem konziliju odločili in da nam je London dal opcijo, da Pija pride v London in da jo tam operirajo. In to je bil tako next level. Ne bom pozabila tega trenutka, ko so mene klicali, da gre Pija v Anglijo. Ne? Po 2 tednih, ko ona spitam, ko jaz nimam interakcije z njo, ko ne morem objeti, ko mi ona ne more nič povedati. Ne? Mene je to ubijalo. Mene je to dobesedno ubijalo, da jaz svojega otroka držim v naročju, ki je v cevkah. Pač meni, jaz sem se lomila vsakeč, ko so šla domov. Niti nisva mogla na pediatrični tok dajati porok, ker je bila res tok in pole še. Ful je bilo težko. Edem je dobila zaradi te vode in zaradi vsega in je tudi njena oblika telesa in glavca in vse je bila tako zatečena, da je bilo tudi že grdo zavideti. Neprepoznavna je bila. Neprepoznavna in ti so bilo res Težko je bilo. hud šok, tako vizualen, Psihično. plus še te stvari, ki so jih vedela, je bilo tako. No.
kar dosti, ampak sen, nisva rekla, noč nam vrgli puško v koruzo, da gremo na polno. In pol tudi s tem v Londonom sva slišala za ta London, to je bila tudi težko dostopna bolnišnica je. Težko dostopno. Zaradi tega, ker oni se res, to je bolnišnica. Prva na vrhu pediatričnih bolnišnic v Evropi. Oni se v resnici ukvarjajo prav s temi posebnimi stanji, a ne pa z rakom, otroškim rakom. In nekako sva, ne vem, ta London je zame itak odskozi poseben, a ne. Itak je že čaroben, že po Harryju Potterju in neki ta angleški stil in to in vse neki čarobni. Prav začutiš, da je nekaj magično tam, a ne. In ko so nama rekli, pač, da so odobrili, da gre Pija v London, je bilo tako. Mislim, da je bila Pija prvi otrok v 15 letih zaradi srčnega stanja, da so jo spet poslali tja. Tako je, no in pol je bil ta London in oni, ko so videli njen, oni so rekli najprej pošljite izvide, da mi vidimo, ne. To so oni vse povedali. To še ni bilo nič rečeno, ker ta v bistvu je bila London, vse te Izrael, Praga, Amerika, v Ameriki itak pač zahtevajo tokle, se vemo kaj, denarja, ker v Ameriki je vse plačljivo. Takrat so zahtevali oni TRR za drugo mnenje, ni bilo tako v Ameriki. Ne, za drugo mnenje ne. Če bi pa prišel tja, pa ne vem, koliko bi zavarovalnica dejansko lahko tega zdravljenja krila. Dobro, to nismo pač. Ja. Ampak so bili pa pripravljeni pogledati vse skene, vso dokumentacijo, tu pa ni bilo panike. To je bostonska bolnica bila, ne? To je Boston, ja. Prva največja na svetu. Ja, to je pa v bistvu največja, se mi zdi, na svetu, ko se prav s takimi specifičnimi stanji ukvarja. Tako da ja, no, vmes sva itak ti še preštudirala cel srce, da zvedela to, kak sam doktor najbrž. Tudi jaz malo, ampak ti si ga sploh. Siguren to zelo prav prišlo. Iz vidika tega, da ko ti govorijo o nekih narkotikih, kot so fentanil in ostale stvari, ki so zelo močni. Za otroka, koliko je kdo kaj dal, pa koliko to vsaka mamica ali pa oče pač kima itak rešiti otroka, ne, kle so pa midva, ki mačkam veš, ne. Iz zdravstva, ki malo veš, koliko česa, koliko miligramov, v kolikih mililitrih, koliko lahko je predpisan za tega otroka. In tudi on, ki ti je povedal. Koliko je max, koliko je. In oni tudi, ko so govorili, ne, ja, povejte, koliko količinsko, ja, se to pa, ja, povejte, ne. Pač ja, vse so nama povedali, ampak, a veš, zakaj zdaj ona dva rabta to vedeti? Vse sva. Videla so vse v bistvu v potankost, Detaljno, v take res. detajle šla, da res sva točno vedela, koliko je česa, kaj je dobila ona. Tudi vmes so bile še to, zakaj je to, pa ono, pa smo nekako neke kompromise najdeli. Ja, pa smo kaj nehali, pa smo kaj zmanjšali. Tako je, sva tudi mi svetovali, oni nama, tako da smo nekako kar se poklopili, no. Da smo sodelovali, res. Tako da je fajn, tudi za ostale starše, če imajo kakšne primere take, da se pozanimajo o teh organih, da se pozanimajo o zdravilih, da se pozanimajo o tem, ker je dobro vedeti. Na koncu je dobro vedeti. Res. V resnici se mi zdi, da je ful bilo tako ono, več ljudi več ve, v smislu, a veš, starš za svojega otroka 100% ve najboljš. Mislim, ti ga čutiš, a ne, sploh tako kot mama čuti svojega otroka, a ne, se mi zdi, nobeden ne more, a ne. In se mi zdi, da tle, če delaš iz tega vidika, da zaobjameš vidik starša, da zdravnik pove svoje mnenje, da kirurg pove svoje mnenje, da ne vem, psiholog pove svoje mnenje in ko to daš vse v celoto, pol to lahko pele. Če imaš pa ti sam en vidik od nekoga, ko otroka ne pozna odskozi, kako je on funkcioniral in tako, pa ne moreš speljati tega tako, ko se zagre ali kaj, mislim, ne vem, če ga ne poznaš. Ne, sigurno. A veš. Tako da to je bilo ful dobro, ja, da smo zaobjeli vse te vidike in London je bil v bistvu res ta zadnja opcija, ker mislim, da nama je pa že zmanjkalo. Mislim, da mi da smo dali in v Amerika bila prej Izrael, Praga, vse te stvari, Dr. Weiss, no in pol v bistvu so London in oni so to videli in nikoli nam pozabil, ko je prišel odgovor, kao, ja, dej, pripeljte jo, mi jo bomo vzeli, vi samo še formalnosti zrihtete zavarovalnico in tako naprej. Mi imamo prostor. Tudi super, da nam je šlo zavarovalnica takrat na roko, da nam je krila vse to. Glavno vse je takrat klapalo. In ta London in vse. In jaz sem šel pol en dan prej, jaz sem šel v nedeljo, pa sem šel v nedeljo. Ti si šel na nedeljo, a mi da sem pa na nedeljo. Na nedeljo sem šel jaz gor, ker ti si šla itak iz temo ambulance avionom.
tudi ta najbivši sodelavec, da je prišel iskati. Ja, Mati Cvitkovič. On je ekipo z Brnika pripeljal, londonsko ekipo z Brnika pripeljal na pediatrično kliniko, oni so tam pijo transportirali. Jaz sem bil že tam, jaz sem že vas čakal v Londonu, v bistvu sem vzel hotel zraven bolnice. Kar je bilo tako, tukaj je bilo težko, večer ti si šel, jaz sem vas pil tam, še vse podatke dobiš in potem se spomnim, se tako legla v poslo, Mark je bil zraven mene, pa Mija pa Zoja in sem bila tako, kdaj, a se lahko to sam konča. Sam komi čakam, da pridemo nazaj in da tukaj vsi ležimo v isti posli, briga me za vse ostalo. V bistvu še nič nismo vedeli, mi niti biopsije nismo vzeli, niti nič. Mi da sploh nismo vedela, kaj je spijo, niti nismo vedela, kakšen tumor je, niti nič. To je to. In takrat pa smo šli, ja. Tako da ja, no in Ti si šel, ja, en dan prej. Sam hotela sem to povedati, koliko je bilo tako čustveno zahtevno se soočati s tem, da imam jaz zdaj doma še 3 otroke. Naslednji dan grem v London, ne vem, koliko časa bom tam. A bom jaz tam en teden, a bomo mi tam en mesec, a bo prišla 2 nazaj, a bomo prišla 3 nazaj. Ne vem. Ja, težko je bilo, ne, itak je bilo za vse. Zate sploh jaz Bagor, glavnem, ko je bilo enkrat na avionu za London, sva vedela midva, da zdaj premikava ta zadnji kamen na svetu, če gre tja, če tukaj ne bodo, potem res ne morejo. Ker velja za najboljše v Evropi, drugo, tretje na svetu. V glavnem imenuje se Great Ormond Street Hospital. Ja, sploh še ne povedala nisva. Bolnišnica se imenuje Great Ormond Street Hospital. Tako da ja, v to bolnišnico, jaz sem vas že tam pričakal, vi ste prišli z rešilcem. Pod nujno ste tja prišli, pijo ven, dobiramo. Ja, naj so peljali, se pravi, pod nujno do letališča, z letališča z letalom. Pa se znajdeš v Angliji z otrokom, ki ne veš, kaj se bo zgodilo, tako sam, kaj se tle dogaja res? No, radi, jaz sem še hujš, ker sem še en dan prej, ker sploh nisem vedel, kje sem. Ja, itak. Jaz sem bil sam. Ti si bil prvič, ne? V Londonu, ja. Ja, prvič v Londonu. In sred Londona, dobro, ajde, bil sem že veliko po svetu, pa tudi tako službeno. Ampak London, vemo, kakšen mest je, vemo, koliko velik mest je. London že ime je sam po sebi London, ne? Ja. In jaz sem sred Londona, ker mene avion odložil, meni ni bilo jasno nič, ne. Pač kam iti zdaj, koga poklicati, Uber, tretji taksi, metro, kam zdaj naslov, da me na kdo našponil, da bom prav prišel. Zaskrbljen sem bil, ne? Sploh si ne predstavljam. No in potem sem nekako srečno kaj prišel, mislim, da sem po noč prišel, no pa ste vi naslednji dan. Tako da ja, no, potem smo po to bolnišnico pošli. Ja, pa smo kar je pa res, čez tiste vrata, te bolnice, ki smo stopili, pa res. Pač ja, ne. Najprej je bilo to. To je bilo to. No in potem so oni takoj pijo. Dali na intenzivno nego naprej. Takoj na diagnostiko, na intenzivno naprej, potem pa na diagnostiko, da so pač... Kar je bilo scary. Naj sam povem to, da pač smo prišli tja, mislim, usedeš se tja v uno kafeterijo, era, ki imajo oni tam pripravljen za starše in čakaš, ne. Dejansko, pač kje zdaj bo otrok, ne poznam nobenega tukaj, ne. Čakala so pa kar dolg časa, skoraj 2 ure. Da so jo zrihtali, da so jo pripravili in pa so šla v tisto sobo in se spomnim, ker so stopila na oddelek, se spomniš, kako je bilo mrzlo. In da priješ v hladen prostor, meni je kar zmrazilo že tako in prav strah me je bilo. Tako, kaj se bo zdaj dogajalo in okej, pejta zdaj v cubicle 3. Ja, v bistvu so poloni to diagnostiko pri PI naredili. Oni so itak mogli še enkrat pregledati, preslikati se jovo na novo, tako kot je bilo na pediatrični kliniki od začetka. Tako da smo se en teden s temi pregledi ukvarjali. Na petek je bila pol biopsija. Tako je, pol čim prej biopsija naredila, da mi sploh vemo, za kakšen tumor gre. Ja. No in že ta biopsija je bila uno, ne, so že pri biopsiji, smo mogli mi dva kaj podpisati, ali kaj, nekaj smo mogli, ja, kao, da za rizik operacije gor dol, da bodo oni so nama prišli razložiti, da bodo tukaj ob strani odprli. Sam hotel sem povedati ta vibe, ko prideš tja v tujo državo in koliko ti ljudje so bili pripravljeni tako v resnici brezpogojno pač pomagati, ne, mislim, pridevate v sobo, vidim, se spomnim te sestre, se spomniš tune sestre, ki je tako ista kazala, tako ista. In so bilo tako prav,
kam smo mi zdaj prišli, a ne, tukaj enih podobnosti. In kako oni skrbijo tam za otroka. Tam je medicinska sestra v tem kubiklu na intenzivni negi 24 ur z otrokom. Tako je, to v bistvu vsak otrok Ja. je posebej v tej sobi. Imajo tudi bej, Ja, imajo to tu Kaj je nekaj več, skupaj, a ne? ampak za take malo večje primere, kot je bila Pija, je pač svoja ali pa soba. za tujino, a ne, da ne prenesejo kakšnih Tako je. okužb. Okay. In na to sobo je, mislim, da diplomirana sestra, pa medicinska sestra, pa še doktore za to sobo. In v bistvu oni 24/7 se posvečajo Ja. samo tvojemu otroku. Ja. Ne še drugega ima zraven, ampak oni, Samo dokler tvojemu. je tvoj otrok tam noter, če je 1 let, so 1 let oni Skozi pri tam. njemu noter, so oni Ja. njegovi, kar se mi zdi zelo dobro. Ja, in ti dobiš, ko greš ven, naprimer, dobiš prav številko od telefona, ki je dobesedno zraven posle otroka. In ti tja pokličeš, če te zanima, karkoli se pač dogaja z njim. a Tako ne. je, no, ona se javi kadarkoli. Ja, Ali kadarkoli. je to 3 zjutraj, ali je 4 zjutraj, ali nima In tudi veze, ti kdaj. si lahko tam kadarkoli na intenzivni Tako neki, je. sam spat pa ne moreš, ker pač dobiš tak sedež, da ne moreš spati. Ja, lahko spiš, Mislim, ne, ja. če že hočeš na temu Na stolu. temu Ne stolu dobiš pa spati. posle. Ne dobiš pa posle. Si pa lahko skozi tam, nisi omejen. In se mi je zdelo fajn, da so se oni res dejansko posvetili 100% samo tvojemu otroku. Me bo to tudi Doktor je všeč. razmišljal samo o tvojem otroku, ki je šel domov, ki je spal, je razmišljal o tvojem otroku. Ki je sestra šla domov, ki so se menjale te ekipe, dvosmensko ali trismensko, nekaj je bilo, 2. dve. Ja. So bili samo posvečeni najnemu otroku in to je bilo res. In oni so, in vsi, in še mi dva zraven, in res smo bili ekipa, taka močna. Ful je bilo tako intenzivna čustva, so bila tako, se mi zdi, Pija je imela lih rojsten dan v tem času, ko je bila ona v bistvu intubirana in spala na intenzivni negi. In se mi zdi, da skozi vse to, ker je bilo toliko pač nekih čustvenih stvari, ki so se v tistem času dogajale, smo mi tako ful dobro vles spletala. Ne? In tudi ta rojsten dan, ne, bil je ful težek, po eni strani, a ne, mislim, stran sem od drugega dvojčka, njenega bratca, ki ga zdaj lahko vidim sam po FaceTimeu. Ona je prioriteta, ampak oni so tako vse, tako so dobro zapakirali, tako so bile dobre sestre, ti dan z nami, a ne, tako. Oni so se potrudili, cel oddelek je vedel, da ima on na rojsten dan. Prišli so ji za 5 za rojsten dan, darila so ji čakali. To je bil tako čustven dan, a ne, tako, take stvari se mi zdi, da te res začutijo tam, a ne. A veš, ko res začutijo. Res, in videla se začutila tam, že tam, sam ta vibe. Tudi tam veliko teh diagnoz, ko vidiš, ali so to nevrološke, ali so to Ja, travmatološke, ne vem kakšne vse. Tam vidiš otroke vseh diagnoz, od takih drugačnih celega do sveta. res stvari, ki je grdo zavideti. In staršev poklapanih in resno. Tam sta tudi spoznala Kim pa Lukata, a ne? Ja, in Kim je imela tudi tam v isti bolnici, a ne, sta imela v bistvu s črtom operacijo in s Kim so še danes pač takole res. Ful so se povezali, taka izkušnja te ful poveže, ja. Res, ja. Tako da ja, no in potem sva v bistvu se ta biopsija naredila in to smo se najbolj bali. Mislim, to je bilo ono, Bil je prvi to je bil poseg, prvi tak za poseg zares. za zares in kaj bo ne, kakšen Ja. tumor bo ne. Kako bo ona tudi to prenesla? A bo sploh to prenesla? Mislim, oni so dobesedno mogli blizu srca narediti ta odščip, a ne, kar je v bistvu sreča, da niso rabili vstopiti v srce, pa narediti znotraj srca ta odščip, kar pomeni, da bi šli direktno čez sternotomijo, a ne. Oni so lahko šli tukaj čez rebra in so naredili to. In ja, to je bil prvi zares poseg, ki je bilo tako totalno scary. Meni je bilo ful scary, meni je bilo grozen. Ja, valjda je bilo, zato ker sploh scary je bilo takrat, ker smo čakali tele Izvide. izvide. En teden. Mi smo tudi čakali en teden, jaz sem mislil, da bo to naslednji dan Vsaj. in se to en teden čakali. Naj povem, a ne, da Pija je bila, se pravi, 2 tedna intubirana v Ljubljani, 1 teden intubirana v Londonu. Po tej biopsiji smo se zmenili, da jo ekstubirajo. To je naredil Mark Hayden, čudovit zdravnik, ki je prišel z misijo prav tisti teden, ki je rekel, jaz bom Pijo ekstubiral in operirali jo bomo tudi kmalu, ker pač operacija je bila nujna, čim prej, da se zgodi.
Imeli smo opcijo, da jo operirajo v petek, če bo prost operativni program, ali pa potem v torek. No, in mi dva sva pa prosila, če lahko operirajo v torek. Kar je bilo v bistvu spet splet okoliščin, vmes sem jaz zbolela, tisti vikend sem bila bolna, ampak vsem sva hotela izkoristiti čas, sva prav tako rekla, zdaj bo te dni, ko je ona budna, končno po 3 tednih izkoristila z njo. In tako da si bil pol ti z njo 2 dni na oddelku, pa sem pa jaz prišla. In smo še 2 dni bili tako skupaj. In se mi zdi, da smo kar izkoristili. Hočeš v tistem trenutku maksimalno izvleči iz tega, kar lahko. Dejansko. Siguren, pa tudi zaradi nje nisva midva vedela, bova kakšen bo rezultat, ali bova še kdaj videla, ali ne bova, ali bomo 3 prišli domov v Slovenijo, ali se bova sem 2 vrnila, ali en kup spet vprašanj. In potem je prišel ta rezultat, kateri je bil mešan. Ja. Pa pride rezultat biopsije in je bil tako, slash neki inflamatorni miofibroblastični tumor. Mislim, ko mi izgovorim to besedo, ko sem jo pa tam rekla, sem pa tako, ok, mislim, da bomo s tem lahko delali. Ampak ja, njihovi obrazi tako, veš, zakaj sem jaz najbolj hvaležna? Da je bilo takrat so bile maske in vsi so imeli te maske, kar pomeni, da ti pol facial izraza sploh ne vidiš. In jaz sem sam videla njihove oči večino časa, ne pa tako obraz. Veš, z mimiko, da pokažeš veliko stvari. In to meni se zdi, da je to meni dal tako, da sem lahko na next level razmišljala, se pravi, nisem se ukvarjala s tem, kaj on misli, ker je imel tako masko, nisem ga mogla čisto prebrati. V očeh sem videla, sploh temu Sačinu, ki je tam vodja kardiologije, sem lahko videla samo od prvega dneva, da pač njega to res skrbi, da je to res resno stanje. Ja, njemu si res po očeh videl, to sem tudi jaz. Ja, njemu si prav po očeh videl. Sem dobil še večji strah, ampak on je bil pač realen. On je bil toliko realen, da pač če on bil zaskrbljen, smo bili lahko vsi zaskrbljeni. Ja, res. Pač realno, tako je bilo. Ne meni dajeti lažnega upanja. Če se sami ne veš. Če že in to je bilo v redu. Glede na to, kaj smo očeh videli, on je tebi tudi to povedal. On ni dajal upanja, on je pač rekel, ne vem. Realno je bil. Ta tumor, glede na to biopsijo, ki smo jo naredili. Pa tudi oni so bili tudi, ko mi prvič to vidimo. V resnici še nismo bili. Vse je bilo prvič, mi da smo tudi iskali in še dodatno googlali, ali je kje mogoče, res dejansko noben na svetu ni obstajal s takim tumorjem. Ker nažalost, ko so odkrili tak tumor, je bilo že prepozno, ker to so neki tihi tumori, bi rekel temu. Po reanimaciji. Tako, po reanimaciji, ki je že prepozno, potem se ga ugotovi, zato ker tudi nekih znakov takih ne dajo tebi. No in potem smo mi dočakala zdaj to operacijo in kirurga, kjer kirurg bo. Pogovarjali pa so se o tem kirurgu, ki je nov operiral. So se pogovarjali, da tudi tam govorimo o top 5 na svetu, se pogovarjamo o srčnih otroških kirurgih in da lahko, da bo ta, lahko pa da ne, ampak da so vsi super. Ampak mi da so takrat njega tudi pogooglali tako in so videli, da je ta mora operirati. Ampak niso vedela, unka bo na vrsto prišel, ne vem, kako imajo oni ta sistem. Unka na vrsto pride, ampak vsi so top. In potem nama povejo, da bo operiral doktor Martin Kostolni. Kostolovni. Ni Kostolovni, Kostolni. Ja, vsak, glej. Kolikor kdo izgovori, ne? Ne, zato ker ni tam O, ampak je sam N na koncu, Kostolni. To sem se mogla tudi jaz naučiti, nisem vedela. Martin Kostolni. To je zdaj spet bila neka ta situacija, ko sva rekla, evo, zdaj sva še najboljšega kirurga dobila. Naj sam povem, da Martin Kostolni je vodja srčne kirurgije v Great Ormond Street Hospital. In on ima tako 200 do 250 operacij letno. Če pol pogledaš, tako veš, 365 dni na leto je, on ima 250 operacij, tako da fully booked, ne skozi. Tako da ja, on je potem, ko sva zvedla in mi da so pol tudi sestre, kdaj pride, kdaj bo, pač on ne pride. Hotela sva govoriti z njim, že on ne pride, nama so jasno povedali, da to pač na nek način so toliko zaščiteni, oziroma kakorkoli, to so doktorji, ki so dejansko po domače povedali na roboti. In on pride operacijsko
On ve diagnozo, vidi izvide, pride tja, rastura in gre. Ja. In on ne navezuje čustev, Ne ne na more, starše, saj ne ne na more. nobenega, kar je pravilno. Ja. On gre not, razmesari, grdo rečen, zrihta. Pa ne razmesari, pač naredi operacijo. Ampak mi je bilo ful Pač, dobro. ja, no, veš, kaj se misli. Ja. Recimo, mi sva ga srečala, ne? Mi smo govorili po FaceTimeu, ko sem bila še bolna, pa sem pa prišla, ne? Ampak pa pred operacijo, to je se pravi, v torek smo mi izbrali datum, da bo pač operacija, operativni program na tisti petek je bil poln, nismo mogli, ok, torek. In se spomnim, tako ob 12. čakava kirurga, tako itak, totalna depresija cel dan, mislim, tako grozno je bilo. V resnici je bil grozen, pač ta otrok, Pija je prav bila tako uno, da operirajte me že, ker ne moram, ne, ona je bila prav tako, videl si njej v očeh, da ona ve, za kva se gre. Pač ona je tako pameten otrok. Ja, in ona Ne nama vem. je v bistvu ves ta čas, Govorila. kolikor je minil, to je bilo že več kot en mesec, vsega skupaj trajalo, Ja. vse skupaj. Dajala nama čas, da midva ne najdeva najboljšo rešitev. Dejansko, ona je bila cel čas stabilna, ona je bila, no, v bistvu z njo nisem imel, ona je bila stabilna. Njeni parametri, vse je bilo ok, kri je bila ok, tlak je bil ok, dihanje, vse je bilo ok, pač ta tumor je bil tam, ne. To smo mogli pa vedeli smo, da je pač nujno za rešiti, ta operacija je za narediti, ne. Ampak ona je bila skozi, dobesedno nam je dala čas, da so se midva vse to zmenila v tem času. Vmes. Vse, čeprav ti si na začetku tako malo, ampak sem rekel, lej, z razlogom. Ja, Z razlogom ima ona take tlake, z razlogom ima ona take dobre to vitalne si ti skozi funkcije, govoril, ker ja. daje nama čas, da najdeva pravo odločitev. In Ja. vsi so naju, pa ne, ajde mrde ne vsi, ampak določeni, dajmo, to je treba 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 čim prej hitro. biopsijo, treba to, treba uno, ne. Dajva premisliti, imela sva fokus, dajva Res je to. tujina, kam, London, to vse premišljen, tam so isto rekli, dajmo step by step, še enkrat so jo diagnosticirali od Vse. začetka do konca. Vse je šlo to počas, mislim počas, še vedno hiter, ampak nasigurane. Mislim, ja, tako 2 tedna, ne, meni se je zdelo samo tako nesmiselno, zakaj je zdaj ona tle. Zakaj zdaj ta otrok spi, ta otrok je funkcioniral normalno skozi, pač kaj vi delate, a ne, to je bilo meni tako, zakaj ona zdaj rabi biti intubirana, ona je normalno dihala, a ne vse, pač sam to je mene motil. Potem se je ekstubirala in je bila ona čisto normalna, Ja, že sem ona je še na čisto fentanilu je normalna. bila, Sam še fentanil. ker Ja. itak ne moš to odvzeti takoj, da ne bi bil prehud šok. Ja, kar je tako pol bil, ko so ga, ampak ok, v redu. V glavnem, ja, no, in Najmanj. potem je prišel ta zdravnik, dr. Martin, ne bomo še enkrat priimkali, Kostolovni, da narobe naglasila ga. Ja. Krasen človek. Bog, to je neka luč, ki se nama takrat prikazala poleg Kučana v Ljubljani. Ja, res je. Je bil on tisti, ki je bil pa ta pika na i. In ko je prišel na oddelek, se spomniš takrat, ko so bile tudi sestre šokirane, kva on dela zdaj na oddelku, A ker po še nikoli, operaciji? ne, pred. Jaz nisem bila, jaz sem bila bolna, ti si bil. On je prišel na oddelek, takrat to so ti še sestre rekle, da pač v ne vem kolikih letih on ni stopil na ta oddelek gor. To so mi pol povedali. Ja. In Ko on tle pol tudi, dela. ja, pol naprej, ko smo to mi slišali, pa to je on tudi povedal, ne, tudi v tej zgodbi, ko bo prišla na dan, 29. svetovni dan srca. pride Pina zgodba, ki so jo pač s tvojo pomočjo in njihovo sestavili skupaj. Je tudi tam povedano, da smo bili mi dva njemu inspiracija, Da je on lahko to da je naredil. on sploh lahko to opravil, kar je. Ne. On je tudi takrat prišel nama povedati, ker mi dva so takrat pričakovali, ne, da bo on zdaj top of the top in the world. In ko bo on prišel, bo rekel, ne, se to pač ni panike, to se me že videl, jaz jih imam toliko operacije. Samo ni to rekel. Ja, on ni to rekel, ne. Ja. In to je bil pa še en šus, ne, za nami. Totalen. Čak, zdaj, če on ne reče, ne, on je rekel Fuck. takrat, Mm. jaz bom videl, če lahko rešim, ko bom njo odprl. Ja. On je rekel, ko bom jaz dejansko še rekel, bom njo odprl, bom videl, kaj Nikoli nam lahko tega pozabil, res. Je rekel, Res ko isto. bom jaz njo odprl, bom jaz vedel, ali lahko rešim, Ja. ali delno lahko rešim, Ja. ali ne morem rešiti. Ampak me je pa ful pomiril pred operacijo, ko je on prišel, pač 5 minut in sem jaz rekla, what's the plan?
any concerns? In je bil on tako, no. On je pred operacijo dejansko sam to rekel, da nima nobenih skrbi. In dejansko je tip šel pol ven, ne? In smo šli mi za njemu. Ja, sem res, ko si njega gledal tako, ne, kot si ga Od gledal. tebi je bilo jasno, da bo ti On je bil zrihtal. beton, ne, on je bil res dejansko robot, ki je stal in smo nekaj rekel in on je bil po mojem že toliko sfokusiran. No, On je bil že tam v bistvu. on v bistvu sploh, mislim, je naj nekaj poslušal, tisto, kar sem mu rekla, ampak on je bil noter, ne, in Ja. to sem mi dva videla, ne. Ja, to si prav videl, začutil si, da on je fokus tam. In pol najtežji trenutki, ki so bili pa to, ko so prišli te anesteziologi, anestezisti, Ja. ki nam je prinesel papir, že v bistvu so cel dan hodili doktorji Cel nama dan so dajati hodili. nekaj za podpisovati. Ne, veš kaj je bilo meni, sorry, kad te prekinjam, veš kaj je bilo meni najtežje. Ko je prišel ta anesteziolog, ki je drugače, wow, a ne. Ampak on je rekel, on je naj videl, a ne, Tudi da nama. vizualno je bil wow, ne, tak, mislim, da je bil Azic, Ja, tak res, znaš študiram. pogled, tako, tudi tak z mrkim pogledom je prišel tja in res prav zares. In on je To so naj noro, videl, no. jaz sem začutila, da je on naj videl, da je tako, pač kva pa je z vama, ne, vi sploh veste, v kakšen poseg pošiljate otroka. In on je rekel takole. Ja, mi dva čakal čist na izi. Videla so pa tako, ona bo v redu, a ne. On je pa prišel, pa je rekel, takole ja, ne, takole gre krivulja. Tlele so otroci v večini primerov nizko tveganje, srednje tveganje, visoko tveganje. Visoko tveganje so tako 2% otrok. V visokem tveganju tukaj pija. In kaj je on to rekel? Tako je, to dam nekoli pozabil. Solze, jaz sem na fertik. Takrat sem se šele sploh zavedala, na kakšno pomembno operacijo ona gre. Jaz sem vedela pač, da je to življenjska operacija, ko je bo ona dala čez. Ampak je on meni rekel, ko mi je to krivuljo pokazal, zdaj ga vidim dejansko, mi je bilo tako. Pa že model je bil že oblečen na pol neki, ne. Oni so bili že pripravljeni, da ona gre. To je bilo, to je noro, to je noro. To je bilo malo pred operacijo. To je res, kot v enem filmu, ko Jason Statham pride tam z nekimi specialci, to so prišli oni. Res, to je bil pristop, Prišivani. to ni debate, ni se noben smejal, ni se noben bil za heca. Tudi če smo ti vic povedal. Kaj njega to briga? On je bil sfokusiran, le to pa je, pa od nama je dal za podpisati takrat, da podpiševa, da se strinjava z operacijo. Da ne glede na to, ne. In to je bilo meni je bilo to takrat najtežje, ker ti zdaj podpišeš ali otroka pošlješ v smrt, Mislim, ali ga pa s tem. pustiš s tumorem takim, kaj je, pa ne vem, na kaj upaš pač. Ne, oni so rekli takrat, Ali na ta mi način. vama ne bi ponudili te operacije, če ne bi videli smisla v tem, da to lahko Da to rešimo. lahko rešimo. Če mi ne bi videli smisla v tem, da lahko rešimo, bi vama ponudili paliativo, a ne. Ampak ker so oni videli smisel v tem, so rekli, mi to moramo probati, a ne. Zdaj pa, če mi lahko sam delček tega odstranimo, bo že bolj za njo, a ne, pa bomo pa reševali naprej. Ampak on je dejansko rešil vse, a ne. On je vse odstranil. No, potem je šla operacija, so spet iz v bistvu čiste, pije zdrave, ker so v bistvu že toliko ekstubirala, ona je bila en teden je bila Ona je bila po 4 dni, je bila ekstubaciji, budna. ja, 4 dni, je bilo že toliko v redu in pol spet, ko jo In pa spet pretavo je spala, spava in ona res spet te gleda, Mi to so nesla, Gre ne, proti ti si jo tebi. nesel dol. gre proti tebi, ne me še enkrat, ne me še kot na Pravno način. proste, kao, da je. Ja, ne me še enkrat odvajajo dati stran, ne. Ne me uspavati, nočem spet iti nekam drugam. Vidiš ji v očeh, a ne, da je. In ja, in pol je šlo na operacijsko in In so šla in so upala na sva najboljše. čakala res kot v filmu, ne. Na klic, imela sva ta londonski telefon, sva kupila, Ja. to je kartica bila, ta londonska. In doktor je, tam so vzeli najno številko, da takoj po operaciji naj pokličejo in nama sporočijo. In pa sva čakala, res, takrat je posijal sonce. Skozi je v Londonu dež padel, skozi. Vse slabo vreme. Pač Na ono. dan biopsije je posijalo sonce, potem je bil dež, en teden, in potem na dan operacije, ko je Pija šla noter, oziroma ne, že zjutraj, je bil sonce. In lej, danes spet sonce, pa naj Danes sam spet povem, da sonce. drugače je bil prej dež, a ne. Zato smo bili v drugem kadru, zdaj smo v novem, ker je pač smisel jasen. In vsi so danes pogledali na telefone in je bil dež, ampak ne vem, zdaj je sonce. Kako je možen to, ajde.
je možno. Pač ja, ne, se pravi, lahko ščaramo kaj. Tako da ja, no in potem je posijal sonce tam in sva rekla, evo, to je to nekaj je zdaj na dno, neko energijo nej to daje in ona se bo rešila in vedela sva, da se bo in res še enkrat izpostavljam vse ljudi, vse te prijatelje, sploh te ožje družinske člane, sosede, sploh tam na Dolenjskem, koliko so to pozitivno energijo dajali vsi. Vsi. In midva tudi na začetku si ti rekla, da to deva pa ne to kol govoriti, pa da je nočem, da se kaj govori o njej. Pač bilo mi je težko, ker nisem hotela, jaz pač nisem mogla se ukvarjati, zdaj kaj mi bo on rekel, fakt, zakaj se ti zdaj to dogaja, le nimam zdaj časa za to. Jaz sem zdaj v fokusu, ne morem se zdaj tebi smiliti. Jaz sploh nisem imela časa odgovarjati na SMS-e ljudem, Jaz sem samo tako, jasen mi je fokus, ta otrok mora priti domov, ona mora biti v redu. Absolutno sem imela midva fokus na tem, ampak valjda te sprašujejo in potem, če sva kaj koga fizično srečala na telefonu, in tako nisva kaj dosti odgovarjala, ampak fizično si se pač ustavil za tistih par minut, si povedal, zakaj se gre. Predvsem sva veliko srečala višjih sodelavcev. Ta do tega, do tretjega. In bilo je na dan res SMS-ov, še na dan operacije in klicev in SMS-ov sploh pozitivnih. Fulja. Tudi, da izpostavim, veliko so nama tudi tako pomagali. Tudi v karkoli bova rabila. Res, na kogarkoli sva se obrnila. Ali so bile to finance, ali ne, ali kakorkoli. Res so bili pripravljeni. Nobenega nisva prosila, da od koga kaj rabva, sami od sebe so nama dali energijo, ali so bile to finance, sami od sebe, rabila bosta. Meni je ful pomagal, recimo, meni je bilo najbolj znanje, meni je bilo to najbolj. Mislim, imam znanje, ampak toliko specifičnega ne. Meni največ mi je pač odnesla tako Brigita, res, ona mi je tako, mi je sebe vsak dan skoraj na vizi, ona je meni vse razložila, vse tako sestrična, tudi Mateja sestrična, pediatrinja. Brigita Berčun Križman, everybody. In ona mi je tako res, za njo bom večjo hvaležna. Poleg vseh ostalih. Ne, sigurno, valjda, tukaj sva, sploh ti si rabila veliko suporta. Ko si od mene dobila maksimalno, ampak še nekoga tako, ki je, pač jaz sem bil čustveno zlomljena, ne, mislim, basa bila čustveno zlomljena in rabiš ti nekoga, ki ti pa res daje znanje, tako ne. No in ja, in potem... Stvari, ki jih razumem, pa pisam, ki jih preberem, pa jih ne morem razumeti, ker nimam recimo še nekaj zraven. Večno bova hvaležna tem ljudem. Ja. Res, in to sem hotel prej reči, da nisva hotela midva, ti nisi hotela nekaj govoriti, ampak jaz sem pač povedal, če me kdo vpraša, sem povedal, glih iz tega razloga, ker na dan operacije so vsi te ljudje, vsa ta družba, ali je to od duhovnikov, ali od unih, od tretjega, do Martina Goloba, ki je imel tudi Mašo Zapijo, do energijskih teh tvojih prijateljev, ki se z energijami ukvarjajo. Ja. Ne, nič narobe, pač vsako nekaj verjame. Ti v energiji je smrde bolj v duhovnost, kakorkoli ne moramo zdaj enemu drugemu nasprotovati. Ne moreš, ja. Kvečem lahko podpiramo en drugega. Ja. No in res, vsa ta energija, ki je bila takrat na dan operacije, ta miselnost, Pija je zdajle noter, vsi so vedeli, da je noter. In vsi so, ali so nekatere so molili, nekatere so druge energije dali v to noter. Meditirali na to itd. In to je bil boom in to smo naredili mi vreme od tega, po moje, da se je sonce pokazalo takrat. Da je vsa ta energija šla v Pijo noter in v tega doktorja in vso to ekipo, ki je bila zraven. No in nama je po 3 urah. Ja, po 3-4 urah. Kar je bilo zelo, mislim, za naju itak. Jaz sem pričakovala vsaj 5 ur, da me ne bo. Za naju je bila itak to cela večnost. Ja, ampak cela večnost je bila. In tako ja, nikoli nam pozabil klic, neznana številka. Unknown number. A če se javiti, zdaj sploh ne upam sprejeti te novice, ali jo sploh sprejmem? Ja, se sploh javim. Ali bo po vseh teh bombardiranih skoraj 2 meseca bomb na bombe, koliko slabo je vse, a bo zdaj ena res una novica, ki bo midva rekla, ja, to je to. In pa se sjavim. In pa si znal, zdaj pa ti povej, kako je bilo. Ja, in pa se sjavim, je on tako, hi, Martin here. Kao kličem iz operacijske. Vse, kar sem uspel videti, sem odstranil.
odstranil sem v bistvu v celoti tumor in v bistvu zdaj Pijino srce bije naprej. Moram tukaj mogoče sam še povedati, tudi, da je bila Pija na zunanjem krvnem obtoku, kar pomeni, da so jo preklopili na aparate, njeno srce ni bilo, ustavili so srce, naredili operacijo, odstranili tumor in potem njeno srce vzpostavili nazaj. In on, ko so to naredili, je bil v tej fazi, da me pokliče in da njeno srce bije nazaj in da vse, kar oni rabi še narediti, je sam stitch it up in jo pripeljati na intenzivno. On je v bistvu tebe klical še med samo dejansko operacijo. pred njo si predstavljam, ker je vse piskal. Toliko je bil zraven. vesel po moje, oziroma tudi on, On je bil ful. glede na to, koliko ima operacij. Ja. To je bil sigurno en velik izziv za njega. Itak ja, zdaj pač ja, edina na svetu je zdaj ona, ki je bila pač to operirana. ne. Valjda je bilo to tudi za njega izziv, Ja, ker je edini doktor na svetu, ki je to uspešno zdaj odstranil. ja. In da to srce, on je tudi rekel, meni ne skrbi odstranitev tega. Mene zanima, kako bo srce funkcioniral s tako luknjo, ki jo bom jaz za tem To je bilo resno, v bistvu je bilo V bistvu je bilo ful. takole nekako, ker je v bistvu roka, to, ki je bil velik srce, tumor je bil pa še malo večji. Ja, Zdaj to, kar je šlo ven, je v bistvu luknja. stala res luknja, kar In njeno srce, in njo ne bom pozabila, jaz sem mu ful zahvalen, itak, ful hvaležna mi, da se tam objameva. In pol jo čakava in jo čakava 1 uro, čakava 2 ure in ona pride na to intenzivno. In stopati pred otroka, ki je imel tako operacijo, ne noro, res to nam nikoli pozabil. meni je bilo tako, mislim, ko sem prišla pred njo, ona je tam operirana, rešena vsega. Sploh nisem mogla Zašita je bila verjeti. tako lepo, da sploh nisi vedel, Da je bila kje sploh so oni sploh operirana. operirali. Ne, so v bistvu dali Ful je lepo prsni naredila. koš narazen, res narazen, so ga izcvingam po domač povedan, Ja, s tistim aparatom, ki dejansko. pač imajo, dal narazen, da je on lahko šel z roko noter, da je on vse to lahko zoperiral. ne. In potem, ko smo videla to rano videla, ker je v bistvu samo ena črtica, tako kot cveren, mislim, itak šokirana oba, že to, da so res tako dobro naredili. Ja. Ja, in v bistvu pol je bilo tako, no, pol so dnevi lep začeli. Je pa, ko prideš tja in pol je vidiš tega bilo otroka, dobro. to je operiran, to je zdaj odstranjen. Meni je edino tako, nisem nikoli pred to operacijo razmislila, kaj bo pol. Ampak pa, ko sem prišla takrat na to intenzivo, sem bila tako, ok, zdaj ni samo to, zdaj se moram še z okrevanjem soočati. Hkrati sem bila hvaležna za to, da je bilo pač to uspešno in tako. In pa me je to najbolj ko sem gledala ta monitor in srčni ritem in EKG in tako skozi sem to gledala. In da sam tako, sam ne preskakujeti, sam ne bo vse v redu, sam nobenih aritmij in tako. In dejansko, punčka je, ona je prav čudež, njeno srce je zabil potem tako perfektno. Ona se je ponovno rodila, dejansko. Ja, 2-krat ima rojstvo, Ja, to je dejstvo. Tudi oni so jo pol naslednji dan že ekstubirali, takoj se je po taki zgodilo. operaciji imel sem Takoj so dali tudi hmena, Oni so Tako, tako ja. rekli, dvignite jo, mi otroka po 4 urah po srčni operaciji dvignemo, In so mi dali tako naročje, kar je bilo tako totalno scary. Sem jih tudi 10krat vprašala, a ste Še vi lahko, ziher, ja. da mi date otroka zdaj v takem stanju? Jaz se sploh nisem hotel prijeti. Ampak ja, Ja, in pa se je začel tako, res pa smo šli hmal, smo že kaj letalske karte, kar je v bistvu rezervirali. smo bili pol na intenzivni negi, oni so tam bila, ful dobra sestra Lucy. Ker smo ful lepo sodelovali, ona nam je razložila ves pooperativni poseg, Pija je dejansko minimalna zdravila je tam dobila, ima za odvajanje tekočine, tako. In smo bili na intenzivi še nekih 5 dni, pa pol še nekih 5 dni na navadnem oddelku. Pol se je pa doktor Sačin ful potrudil in je predčasno naredil pregled, ki smo ga imeli predvidenega po odpustu, in naredil ta pregled, ko smo bili mi še tam v bolnišnici, in smo dejansko po 14 dneh po operaciji lahko šli na letalo domov. Kar pomeni, da smo se po enem mesecu vrnili iz Londona, kar je bilo fucking neprecenljivo, res. Noro, res. Neprecenljivo. Tudi to, da sva videla še ostale otroke, Ja, oni so tudi komaj čakali. ja, Pijo, da sva nazaj pripeljala, da smo šli 3 na avion. ja, Tako kot so pač tudi rekla, da bomo šli, ne glede na to, kaj se bo naredilo, bomo šli 3. ja. In smo prišli domov in tisti, ki so otroke videla svoje,
Pa ko so Pijo videli, ko so vsi ne leteli, so tudi oni so itak vsa ta 2 meseca, ko smo se mi ukvarjali s tem zdravljenjem in operacijami, in to so oni tudi čutili. Se jim je videli, da pač Oni so bili ful pridni doma. Ja. In kako je Pija skozi sprašvali na seji, tako da so se zavedali. Ja. Tudi oni so dajali energijo in tudi ta dvojčki, ki so med sabo bili, res, To je nerealna po mojem, je bila tudi ta povezava. povezava in ta vibe, da so ji dali, da je ona preživela. In vsa ta energija, ki je prišla z vse posod, iz te pozitivne misli, in tako smo mi zmagali na koncu. Ja. Ko smo skupaj stopili. In mislim, da takrat, ko stopimo skupaj, da se da marsikaj rešiti. Sigurno. Marsikaj. Takrat, ko in to je stopiš to, skupaj, ja. ne si močen, ne več ljudi, drugače vidiš situacijo, več mnenj, ki lahko sam pomagajo. Ne. In dejansko res tam so se tako potrudili za njo in za nas, in pač enostavno bom tem ljudem več To zgodbo bi lahko, itak mi to še razpela še na razširila. 10 ur, Ja, če bi bilo treba, ja, ampak zdaj so povedali nekako tako, v bistvu. tisto bistvo, ki je bil. No, tako da ja, pa smo prišli domov, Pa smo prišli domov. pa smo se imeli doma tako, kot se imamo vedno. Probali super. smo zaštartati, v bistvu se je, ko se je to zgodilo, ko smo prišli domov, se pa tako, ok, no life. Dejansko smo zaštartali nov Ja, life. no life, ja. Definitivno. Tako si sigurno. bil, videl si, kaj so prioritete. Se pravi, mi, družina, celica, to je glavno. In to bo zavedno glavno, in vse ostalo, vse ostalo je ratalo tako nepomembno, razbije se kozarec, ok, briga me. Čeprav ti še vedno popizdiš, ampak tako, briga nas. No. Generalno, Pip. generalno nas briga za to, nima veze, naj se to razbije, naj se to uniči, naj se to umaže. I don't care. Dobro, ne razbijamo. Ja, ne razbijamo, ne mažemo, full zdaj. Mečemo, ne, ampak Ampak ja. ni to prioriteta. Bistvo je to, da smo mi skupaj, da znamo pač izkoristiti vsak dan posebej, to je bistvo. Ne pa to, da se jaz zdaj za neke malenkosti v lifeu, ki se zgodijo, sekiram. Mislim, who cares. To je res, to je bila res šola za naju oba. Življenjska šola. Grdo rečen, Bog ne da je komu to prvoščati, ampak mogoče bi mogel Ko greš enkrat čez to, šele kdo razumeš. čez to šolo, tako je. Ko greš, Ko greš enkrat čez to, dojameš ja. pojem življenja. Ja, Kdorkoli gre čez kakšno tako hudo zdravstveno zadevo, itak ve, kako to je in kaj takrat začne sceniti. Ja. In nažalost, do česa moraš priti, da ti Ja. šele spoznaš, nažalost. kaj je v življenju pomembno. Nažalost, moraš iti, ker se mi zdi, če take v bistvu težke izkušnje te izoblikujejo. Te. Ampak veš, kaj je bilo meni najbolj zanimivo? Da sem jaz pričakovala, da zdaj ta sprememba ali nekaj pride tako, ne? Ampak v resnici se to še vedno dogaja. Pa smo mi zdaj že skoraj 2 leti od tega, pa še zmeraj live čistko. Pridejo neke situacije, ki bi recimo 5 let nazaj čisto drugače odreagirala, ali pa 1 let nazaj, kot zdaj. Ne? To je v bistvu kontinuirana sprememba, ki še vedno traja. Ne, siguren. Ni tako, ja, veš, no, čez noč, ok, zdaj se pa ne bom za to sekiral, ne. Ni čez noč, traja, pot je, da priješ do tega. Ne vem. Tako da ja, no. In potem nadaljevanje tega je bil, Ja, pa smo mi nekako to smo rekli, zaživeli, ok, gremo na speljali. morje. Smo rekli, da gremo takrat, da Ja. smo z otroci, da smo res skupaj, smo šli na morje. Smo bili na morju, kar smo se imeli ful dobro. Je res, tu na Ful morju smo smo bili preživeli. čist drugače, smo funkcionirali. In ja, no, potem pa Avgust? avgust. Ja, avgust. Avgust je bila pa situacija še ena. Šli smo na Dolenjsk, smo prespali tam. Ja. Pri nas smo rekli, da bomo prespali 1 noč. In v bistvu otroke sva dala spat, pa so že spali celo noč, ne, da poveva. Ja, Pa so že tam ob 8 sva jih dala spat, pa so ponovadi celo noč spali, ker do 7 zjutraj, tako da so bili res pridni. No in sva jih dala spat in fora je bila, da je Mark, to je od Pije, bratec, Se je prebudil o polnoči, tako nekje. tako nekje se je prebudil, da bi on neki joka, gor dol.
Ni bilo nenavadno, da se zbudi zdaj sred noči. Ja, ni bilo Okej. nenavadno, ampak zbudil se je že, najbrž neki lačen, ne vem kva bi, neke pol banance, pol dobil, pol banane, je malo pojedel in pol sem jaz rekel, da grem jaz z njim v drugo sobo, da ne bo drugih Da ne bo predramal. zbujal. Ja. Ker pa če nekaj teče na luna ali Karkoli. neki. No in pa sem šel z njim spat in jaz mislim, da ob ene 3 zjutraj, jaz slišim zraven njega, da on neki stoka. Tako. Na vsake 5 sekund mislim, da je naredil. In jaz ko v temi gledam gor in jaz ga tako poslušam in jaz dam mu njemu duda, veš. Je pa običajno, da se zbudi pa hoče duda. Ja, pač. In ponovadi se mu ni dal, ne. Duda je imel zraven in se mu ni dal njemu, si mogel priti noter, da si ga še malo pobožal, pa duda mu dal, da je on bil pa zadovoljen. Ja, ni mucek. Ja, on je mami sinko. No in jaz njemu dam dudo tako, a veš, iz boka mu jo dam in on ne pozavga te dudene. Čuden. Čudene, zakaj ne povlečeš? In jaz njemu tako dudo noče. In jaz tako, duda mi pade, valjda v temi in tako pač tam iščem po poštru, kje je duda in pač začutim, da je nekaj mokro, veš. Pod glavca takole. In ko je zdaj mokro in jaz ko telefon vzamem, sem ga imel tam zraven posle, jaz ko z lučko posvetam in on takole. On je gledal pač čist belim, čist bel je bil že, pod učkem je bil moder, pač čist cianotičen, brez kisika že. In on je bil takole, tako je bil in Neodziven. on je to delal. In pol valjda jaz takoj luč požgem, dvignem vse, zaupijem, 3 zjutraj, celo bajto dvignem v luft, halo, Mark ne diha. Tebi sem rekel poklic 112. Uživo se spomnim. Pač ti tako takole telefon. Takoj mi je ratal. Bila je življenjska situacija, ki sem že enkrat prej mogla klicati, pa ni mi tako uspelo tipkati, ampak tukaj je bilo pa tako, prav samo se mi je ukucalo tam 1, res 2. In ja, in jaz sem ga pol takoj valjda na tla pogledal, če ima kakšen tujk, mogoče tiste banane, če se mu je kaj zataknilo, ali ima kakšna anafilaksija, da je kaj karkoli pomisliš, ga dam na kolen, da bi kaj izkašljal ven. Da bi izkašljal ven, vse naredim, nič, njemu nič, ga dam tako naprej, ga gledam, nič. On moder, on je bil dobesedno moder, on je bil, on dejansko ni več sploh bil svoj, on ni dihal, jaz se spomnim tega trenutka na hodniku, ti zapiješ, Mark ne diha. Mene je kar vrglo iz postelje, kaj zdaj Mark ne diha, kaj se tle dogaja, ne? Pridem ven, otrok moder, nisem še videla v taki situaciji otroka, mehek. Pač stabilen pa v eno točko takole. Pa sva bila sam tako, 5-dnevno, začni oživljati, jaz kličem 112, ti začneš oživljati, 5 upihov, davam mu 5 upihov in pa dispečer reče, dajte mi zraven telefon. Ja, je tebe motili napotki, pa to, da ti zdaj nekaj oživljaš. Pač mene klepol, jaz nisem več vedel, kje sem, ker jaz sem se sfokusiral v to, da to ni moj otrok. Ker če bi se jaz sfokusiral v to, da je moj otrok, pač jaz ne bi njemu nič naredil. Nič ne bi mogel narediti. Jaz sem si v tistem trenutku preklopil in sem rekel, ok, v redu, to je zdaj en otrok, ki ne diha. Treba mu je pač pomagati, ker drugače jaz ne bi razmišljal. Pač panika je bila z vseh koncev, starši so prišli moji, tretji so dol hodili gledati, otroci se zbudili, jokali so vsi zraven. Sem rekel, pejte ven, imela sva še klej neke ta trenja, da so to pač puste me na mer, da zrihtam. Ja, in pol je bilo teh 5 upihov. In dejansko on je šel pol, in dejansko je on epilepsijo pol. Mal bolj začel dihati. Ja. In je šel v nek epileptični napad temu, z rokcem je zategnil z nogcem. In čakali smo takrat rešilce. Že, ja. Jaz sem ga pač vzel pol na konc k Ja, sebi. dokaj niso rešilci prišli. In sem rekel, če že moraš umreti, pač umri na meni. To sem si jaz takrat pač rekel, jaz sem ga imel, zaradi tega sem ga jaz ob sebi držal. Ker če že moraš, da je pri meni, ti si bila zraven, takole sem ga držal, kdaj bo rešilc prišel. 16 fucking minut, to se je zdelo kakor celo večnost takrat. Ja, tako da pa so prišli. On je bil isti, ki je bil, pač boljš,
boljši. On je seveda dihal, boljši. on je dihal. In, Sam videl se je, da ne more zadihati, da ima napad dejansko. in In ko prišli se je, so. ko ni popustil, kar ko si naredil, ni popustil. Ja, in pa so prišli reševalci, kolegi. Kar je ful zanimivo, kdo je prišel. Kva je že, to se ne morem spomniti tega primka, ki sta skupaj na ITLS-u. Prišla sta Domen Vodopivc pa Lampret. Lampret. Uh, Pa še? pa Čuš je bil. tudi. Ja, pa Čušina. Čušino. Tako da ja, no, to so bili kolegi, ki so jih mi tudi oba poznala in Kar je bilo kar zanimivo, da so oni prišli. zelo pozitivno, ker Ja. sem vedel, pač to so bile tudi stare garde. Mm. Ne, da kdo ne zna, ampak Veš, ko imaš opravka. izkušnje so, vse to je. Videl so že nekaj takih stvari in pač jaz. Čeprav v resnici tudi kasneje, ko ste se pogovarjali, so bili tudi oni tako, to je veliko 16 minut, da oživljaš otroka, to je zelo veliko. Oni niso vedeli, kaj se dogaja, ne? Tako je. No in potem so oni nemo svečko takoj, Diazepam. diazepam svečko in on ni popustil. In potem v avto in potem so še enega, V avto je pa spustil. še enega zdravnika pripeljali. Krč. Da smo šli potem s tistim zdravnikom, sem šel jaz pa zraven, ti si doma ostala. Sem šel jaz z njim, kaj na pediatrijo in tam sestra, ista, ki nam je takrat pomagala veliko, ki nam je tudi sprejela spijo. Spet je bila ona. In je rekla, ne spet vi in tega nam nikoli pozabil. A res? Ja, ona je rekla, ne spet, kaj pa ti spet. Sem rekel, ja, zdaj pa ta mavne. In ja, nič in pol oni, kaj je, ga pregledajo in on še kar ni Na spusten, intenzivo on je bil so ga še kar v sprejeli. tem tonusu, v tem epistatusu, ki traja ponavadi nekje. Okay, samo da povem, epileptični napad traja od 3 do 5 minut, kar je nad 5 minut, rečemo, da je epileptični status. a ne? Tako je. Ja. No, in on je bil v tem statusu še, ker status pa tudi ne traja več kot nekje 20 minut, po tem diazepamu bi mogel že on reagirati z nečem. In on ni na nič reagiral. On pa uri 15 ni nič. On ni naredil. nič reagiral, njemu so zenice gledali vse, on pač Kar je je pa- držal fokus z očmi v eno točko. Sam sorry, da te prekinem, kar je pa težava pri tem epileptičnem statusu, da ponavadi po 20 minutah otroci dihalno odpovejo, kar pomeni, da jih rabijo intubirati, Tako je. ne, da ne more No, več in dihati to smo sami. se najbolj bali. In tam je prišel zdravnik in je rekel, lejte, pojdite ven, mi bomo zdaj počakali, če se bo on odzval v roku 10 minut, super, če se ne bo, ga bomo intubirali. In to je bila ona najtežja stvar, ko ti, ko enkrat otroka intubiraš, ga zabiješ po domač povedan z vsem drogam, valjda logično, Pač on spi. tudi. in tudi od teh drog potem ga odvajati tudi traja, a ne? In zato je tako slabo, da se intubira, ne? Mislim, poleg tega, da on ne diha sam, moraš Tako je. ti vedeti, da ima v obtoku toliko zdravil, da on ne diha sam, Tako pa da je. možgansko spi, a ne, da ima to funkcijo tako upočasnjeno, da od tega odvajati je težko. Tako da ja, no, in pol si že ti prišla To so se zamenjali. in prišel doktor takrat in je rekel, Mark je reagiral, tako da gre zdaj na oddelek, ga ne bomo intubirali, ne gre na intenzivno enoto in potem je šel na nevrološki oddelek. No in Pa potem so so midva pol tam par dni. spet so se začele preiskave, jovo na novo, itak, koliko so bila 3 mesece, sva imela lufta od tega, itak so bila že Noci, v bistvu. navajena v bistvu. Ja. In sploh nisva nič razmišljala, spet sva s tem fokusom šla, brez kaj bo, kaj ne bo, fokus bo, vse bo v redu, vse bomo zrihtali, spet telefone, maile, vse sva spet obrnila, spet so nama šli vsi nasprot, spet so nama vsi za nama stali. In ja, no, in potem so naredili te preiskave, magnet, glave so naredili in ugotovili, da gre za tumor na možganih. Ne. Da gre Nekje frontalno. frontalno desno, ali kje je desno, ne, ga ima in da V bistvu v tem živcu. tako je. Ja. No in potem je šel tudi on Nohtnem. na očesno kliniko, da so njemu tudi pogledali, če njemu kaj pritiska na karkoli na oči. Na oči, da on ne bi mogel dobro videti, da je vse ok. V glavnem, to je vse ok. Jaz sem Tako da ja, no, in prepričana. potem
so oni rekli, da bi oni počakali in opazovali ta tumor, Ja, s tem, da bi zdaj mogoče več škode naredili, kot koristi, glede na to, da je biopsijo treba narediti, da se ugotovi, kakšen tumor je. In na možganih biopsije pa tudi vemo. Pač risk je, ne? Mislim, kakršen koli poseg delaš, ali je to kjerkoli na telesu, je pač riskirano. Ne? Mislim, da so, če ne drugega, pa lahko okužbo dobiš, a veš, tudi če ni tako, karkoli, vse veš. Ampak so oni takrat rekli, ja, da bi to pač počakali, plus po posvetih s tujino je bilo jasno, da ta tumor nekako ni nevaren, da lahko pač, mi lahko zdaj gremo na sken celega telesa, pa ugotovimo, ne vem, da imamo 10 tumorjev po telesu, ki pač so, ne, tako kot neko znamenje. V bistvu ne ve, ja, to je, tumor reče, grdo se sliši. Tumor se grdo sliši, je pa v bistvu neznano tkivo, če tako rečemo. To je neznano tkivo. Ja. Ko pride na nekem mestu, ko ne bi smel biti. Tako je. Lahko je nenevarno, a ne tako. Ampak ja, vsakič, ko rečeš tumor, je ne, kva tumor. To najbolj skeri je bilo pa tako epilepsija, ne, mislim, epilepsija. Ja, to je pa druga stvar, ki pa tudi lahko potegne tudi življenjsko pol naprej, a ne? Ja. In to sva se tudi bala midva. Ampak ja, Marko od avgusta lani do danes ni imel nobenega izpada. Pa na gor moraš, veš? Na gor, ok. Ja. Nobenega izpada, zdrav, funkcionalen. Lump, predvsem mami sinko. In ja, no, potem smo delali čez en mesec preiskavo, pa smo dali na 2 meseca, pol je šlo čedalje bolj se zavlekali te magneti. Na pol leta, ja. Da smo videli, če so kakšne spremembe, ker spet teh magnetov dosti po agostu ni dobro delati. Ker ga uspavaš, a ne? Ja. Tako da ja, no, in je Mark v redu, s tujino smo na vezi, te izvide, ki jih dobivamo, tudi pošljemo v London, ker takrat so mi sva rekla, da... Načeloma, ne vseh, če pa... Ja, načeloma, pač tisto, kar je bilo na začetku, za posvet, in so tudi oni bili mnenja, da se počaka, da se opazuje, da lahko bo s tem rastel, da dokler njega nič ne premakne, oziroma da mu ne povzroči epileptičnega napada, oziroma kakor drugega, da se bo to samo opazovalo. No, in do danes, in jaz vem, da bo to do konca njegovega življenja tako, da ne bo to nič vplivalo na njega. Ja, tako, to je pač bilo enkrat, to se ne bo nikoli več zgodilo. Se mi zdi, da je bila to pač neka druga povezava, v smislu, glede na to, da se spijo tako povezana in tako, ne, da je to pač bilo nekaj, ne rečem, neka sprostitev nekih emocij, ki jih je on takrat doživljal, ki jih si jaz niti predstavljati ne moram. Ne. In ja, mislim, da pač to je bilo pod zadnjič, nekaj več se ne bo zgodilo, ok. Pa spet je bilo tako, ne, spet so bile te igle, kanali. Ja, to pa je tako najtežje vsakič. To je najtežje, kar lahko otroku dajo, po moje, je to, da mu z iglico prebodejo, ko to toliko joka, da... To toliko joka. Mislim, tisti, ki so že imeli izkušnjo, vejo, ampak res to je tak jok, da je težko, ne. Težko je gledati to. Ampak sva dala to čez, smo zdaj tako, kot smo, zdravi vsi. Izzivi pa še vedno pridejo, ne, mislim, se mi zdi tako, pač, se mi zdi, poleg teh zdravstvenih izzivov z otroci, a ne, je partnerstvo zmeraj tako in question, ne, zaradi tega, ker se posvetiš otroku, se ne moreš partnerju, a ne. In to premagovati je izziv. Plus tega, da se mi zdi, da v vsakem življenjskem obdobju na novo spoznaš partnerja. A veš? Ne, siguren. In pol, ko se pa čez vse te izzive spoznaš, si pa tako, a veš? Ja, no, in pa sva, v bistvu sva... Next level, ali kaj ne rečem. Jih nisva mogla dati v vrtec tudi, ni odvane, že zaradi samih diagnoz, ne? Ja, tako, ja. Tako da sva imela 4 leta pa pol do... 4 leta. Ja. Pa pol. V bistvu. Do tega septembra. Ja. Letos, 2025, sva jih imela vse 4 doma. In ja, bomba, žurka. Moja glava je tako taka. Tako da ja, no, zdaj sva v bistvu... Evo, zdaj sva šli v vrtec. Ja. In ta podcast je v bistvu prvi čas, ki ga imava zase,
da so bili oni v vrtcu, popoldne so jih vzeli babi pa dedi in da se mi da sploh lahko tle pogovarjava. Dejansko sva zdaj po 4 letih dobrih, Ja. sva spet skupaj sama dva brez otrok, nekje na drugi lokaciji, kakor z njimi doma. Ja. Na v bistvu izvorni lokaciji. Mislim, ja. Tako da Ja, bili so izzivi, a ne? Bili so res veliki izzivi pa življenjske preizkušnje. Noben ne reče, da je bilo v tem obdobju vse rožnato. Ampak če vztrajaš, če imaš vizijo, če si želiš ene stvari, če vidiš pa Sigurno. zaupaš v prihodnost, se strinjam, absolutno. lahko greš čez vse izzive. Pa fokus. Pa Fokus je fokus tista držiš. stvar, ko jo želiš, daš maksimum Ja. in vztrajaš do konca. Ja. In če imaš fokus tja noter, je vse možno. Jasno vizijo, ja. In čudeži se dogajajo. Vse. Čude se danes naredilo, da je sonce po svetu tukaj. Ker smo imeli fokus na to, da mora biti sonce, da Ja. bova lahko tle sedela, da se vidi zadaj morje. Ja, to je lepo. Da resno. Tako da ja, no. Mislim, ja, to je neka najina zgodba, ne? Ki sva si jo želela deliti, zaradi tega, da vsak najde upanje, pa da vidijo, da pač včasih ene take malenkosti, ki se ti dogajajo, v resnici je tako pač. Pač nima veze dejansko. Ne? Sem ful vesela, da sva naredila ta pogovor, da sva lahko to predstavila drugim, pa upam, da najdejo ono bilko upanja v tem pogovoru. Še enkrat bi se pa na tem mestu res ful želela zahvaliti vsem najnim, ki so nama takrat stali ob strani, vsem, ki so verjeli v naju, vsem, ki so bili del te zgodbe, da smo lahko to vse tako uspešno speljali, kakor smo, ne? Brez staršev pa itak. Sploh ne bi zmogla. To ni šans, ne bi, res ne. Brez familije ne bi speljala to, kar smo imela. In to gre sigurno, absolutno zahvala gre njim. Ja. Mi da smo imela fokus, oni so nama pa samo pomagali pri tem fokusu, to, da niso bila obremenjena, ali bodo otroci lačni, ali ne bodo lačni, ali bodo zrihtani, ali ne bodo zrihtani, ker so bili več kot to vse. Vse so imeli porihtano. Vse je bilo in zato jim bom pač res večno hvaležna. In so bila lahko 100% v to. Ja. Tako da ja. In zdaj bi jaz še rad nekaj povedal. Ja. Zdaj glede na to, da sva midva, imela sva samo pol leta zase. Ja? Pa so bila 4 leta z otroci. Pa so se Zdaj sva otroke dala v vrtec in jaz mislim, da zdaj spet čas, da se posvetiva en drugmu, nama, in da dava zadnjo A si ti? Zadnjo češnjico na torti, najni, ker mislim, da nama sem še to manjka. Zato ti dam tole, pa te sprašujem, Kaj? če bi postala moja žena. Se poslušamo 30. novembra v novi epizodi in novi sezoni. Se poslušamo? What?